Živjo, lep pozdrav vsem. Moje ime je David Zupančič, sem zdravnik, sem gost na podcastu Fejmiči. Sem tudi pisatelj, sem spletni vplivnež, sem oče, sem sin, sem brat. Sem vesel, da sem lahko tukaj. Koliko časa se ponovati predstavljajo. In to je to. Hvala, da poslušate. Ti si najdaljši do zdaj, nisi pa najvišji do zdaj, po mojem. A nisem. Ne, Anže Tomič, mislim, Tomič, da je bil ja, višji. Velikani se poznate med sabo? Ali? Ne, nimamo tako svojih Viber grup. Ej, veš, kaj mi je danes rekla prodajalka drugovini, nimate tega. Ne. Ne. Da si med sabo piše. Kaj je bilo na uni policiji? Ja, ja. Femiči, barara, si bibli, barara, Fejmiči, dejmo jih spoznat, pred bojo pozabljeni. Ne bom rekel, da sem prebral tvojo knjigo, sem pa pred koncem omagal, oziroma prehitro si prišel v goste. Na zadnji strani pa piše, da si slovenski Adam Kay, ne, ki je napisal v bistvu dve uspešnici, to bo bolelo in... Eno božično, ker ne vem točno, kako je naslovno, ampak... Velika noč... Nek... Zgaranna moč. To, tako, bravo. Ja. In piše, da si slovenski Adam Kay, in ko sem bral, in mislim, da sem dovolj prebral, se mi zdi vseeno, da si ti, no, da vseeno je drugače, pa meni za slovenski trg boljše, no. Ja, no, hvala. Super, lepo, da to misliš in veliko ljudi mi je rekel, da v resnici... Jaz se zagrač vidim, kje je ta podobnost, da veš, nek mlad zdravnik, ki tudi komično piše in kaže nek svet, ki je preskrit. Ampak se mi zdi, da je sloh kar drugačen, no. Tudi predvsem on, tudi čez enega cinizma, pa enega razočaranja, jaz pa mogoče, ker je lih prva knjiga še iz take nade, pa optimizma, no. Tako da sem dobil veliko komentarjev, da ni zelo podobno, je pa to najbrž bila neka marketinška poteza tudi malo, no, da se predstavi na trg, ker njega res veliko ljudi poznalo. Njega... Tvoja knjiga gre res odlično in zdaj se sprašujem, ali zaradi tega, ker so te označi za Adama Kaya ali pa... Upam, da ne. Upam, da ne. Veš kaj, to je tako tudi en super članek, ki bi v Sobotni prilogi, ne, ki je napisala, mislim, da Štavdohar Irena, v smislu, a veš, a moš biti influencer, da prodaš veliko knjig, pa to in je napisala, da v knjižnem svetu vlada pravica, da tudi če imaš ti ful sledilcev, ful si poznan, da narediš res velik preboj, mora biti knjiga tudi dobra na koncu. Vse veš, je razlika, če klikneš like na nek post ali pa če daš 30 evrov za knjigo od nekoga, ne, se res nekako bolj potrudaš, ali kva ne rečem, no, angažiraš zanga. Ne. Tako da je upam, da se za to bere, no, kaj je v redu. ker si spletni vplivneš in ker imaš profil... pomagi mi, prosim. Ministry for ja, tako je. Ja. Dobra dikcija. Ja, imam to ime bom mogel počas malo posodobiti, ker količina ljudi, ki se spomen, zakaj je nastalo in kako je nastalo, je zelo mala že, ne, za en te točke. Ne boš ful razočaral teh sledilcev, ki boš menil ime. Ampak enkrat sem omenil, da ga bom in je bil ful upor, no, ker te, ja, veš, dolgoročni so tako pa tudi kot nek brand ratu že v bistvu, ne. Ne bom zdaj dr zupančil, tudi tako ful bolj dolgočasno, če si dam, ne, nek tak ime. Tako da bomo videli, no. Veš kaj, ko sem prvič videl tebe ali pa posledico tvojega uspeha, se mi zdi, da si tako kaj en George Bush starejši, ne. Prišla je vojna, iz nje je prišel kot junak, ne. Tebi se je to zgodilo s COVID-om, ne. To nas je zadelo, ven si prišel kot junak, ne. David Zupančič, sem znan, poznan. Tudi to si izražal svojo stisko preko družbenih omrežij in tle so te ljudje podprli. Mogoče se celo prepoznali ali pa te uporabili kot svoj ventil sproščanja. Ja, veš kaj, mislim, ja. Meni se zdi ta reka, veš, vse je za kaj dober. Meni to ful neumen reka, veš. Meni se je veliko stvari je tudi lahko zlobnih, nepotrebnih, slabih enostavno, no, ampak ja, lej, iz tega COVID krize sem jaz dobil, če ne drugega občinstva, res, in ajš, ko dobiš pa nek vpliv in poslušalce, lahko pa tudi veliko dobrega narediš, ne, sploh, ker zdravniki se pač tudi ne oglašamo mogoče toliko ali pa nimamo toliko dosega in ta doseg sem jaz se mi zdi zdaj kar izkoristil in lahko zdaj prenesemo to na gripo, na klopne bolezni, na marsikej, ne, na zaveščeno duševnem zdravju, na podcaste, ne, in to sem kar hvaležen, no, za vso to poslušal. Vem, da ti sprašuješ, ampak mene zanima, kako je bilo to,
Ne, mislim sem, da še imaš nekaj, ki se tu lepo zapela. Ful imam, ampak ne rabim, lahko. Ampak kadar, veš kaj fora, ko vidim, da se tu lepo oblečem, vem, da se priprav ful. Kadar kaj se ne oblečem, kaj James Bond. To s tem George Bushom si razmislil, ne? Ja, veš, da to je. To sem zdaj razmišljal. A čist spontano. Dejansko res spontano sem pa, veš kaj, ker me uni rek znotraj knjige, ko si rekel, da tudi... Postalo je predrago, pa smo se začeli delati... Aha, ta vietnamska citat, ne? Ja. Da smo vojno proti koronavirusu zmagali, kot vojno v Vietnamu. Postalo je predrago in smo se začeli delati, da ne obstaja. Ja, genialno. To je napisal en ameriški zdravnik točno v onem času, ko je bilo v Ameriki še grozen, ampak so se nekako odločili na ravni ekonomije, da ne moramo več in so vse odprli. Ne? Tako da, zdaj ta trenutek, jaz mislim, noben od nas ne zagovarja, da bi mogli zapirati, ta veš, lockdown. In to, kar je situacija popolnoma drugačna, kot je bila, takrat je bilo pa hudo in je ta rek bil ful na mesto. Ja. Ampak kak je pa vse zdaj cifre, koliko se je to zmanjšalo? Veš kaj, te cifre zdaj niti vse kot vidiš, ne, niso ja, tako obdavljene. Ja, zakaj? Zato, ker tudi ni toliko relevantno. Ne. Ko smo imeli delta sev, ki je recimo 20% ljudi šlo v bolenco, pa 10-15% od teh v intenzivo, smo mogli vedeti cifre, ne, ker takrat si ti točno videl, če je 3000 bolnikov danes, bo čez en teden 30 sprejemo intenzivo, ne, recimo. Mm-hmm. In intenziva je osko grlo. Zdaj, ta trenutek so tukaj drugi problemi, organizacijski problemi, imunsko oslabeli, ljudje so ogroženi, nimamo jih kam sprejemati, brisi, izolacije, ni pa teh destruktivnih pljučnic, to je nič v primerjavi s prej, res. Mislim, a je to posledica tega, da so najšipkejši že umrli, oziroma tisti? Ja, lej, kombinacija, ne. To, da je ful ljudi umrl, prispeva. To, da se je ogromno ljudi cepil in prekužal, eni dvakrat, eni so trikrat že zbolel, a ješ najhuje, ko nek nov virus pade na populacijo, ko ga nič ne pozna, ne? Temu se reče imunsko naivna populacija, no? In ta imunsko naivna populacija tam eksplodira, tako kot je zdaj COVID. Ne? In zdaj že vidiš, recimo gripa, letos je ful huda, ne? Mi imamo z gripo zdaj le več težav, kot s COVIDom. In tudi zato, ker je lanska sezona bila izpuščena. Ne? In s tem lockdown in vse, ker smo pač borili se za COVID. In zdaj, če si predstavljaš, da ti virus je bil pa čist nov, ne? Lahko vidiš, kako je to razneselo na ta način. Ne? Kaj pa to, da se je cepivo dobilo tako hitro, je bila ta posledica, da se je vsa svetovna znanost usmerila točno to, ker vsi reče, ja, 30 let so ponovno razvijo, zdaj pa kar v enem letu. Ja, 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 je, mislim, to je tudi bila veliko teh teorij zarote. Točno to, kar si rekel, ne, so rekli, kako zdaj, ne vem, cepivo za, kaj je zem, HIV se razvija, ne, koliko časa to, kaj zdaj, zdaj smo pa to v pol leta že, ko se lahko cepimo in to je ena stvar, ki je točno to, kar si rekel, da je celotna svetovna populacija imela nekako zelo veliko motivacijo, da to naredi, ne? Druga je pa, da denar ni bil problem. A veš, ti, če imaš nek research, ti rabiš funding. Ne? To je za take raziskave klinične, to rabiš ful denarja in to prej te raziskovalci prepričajo, pa to, pa kdo bo sponzoriral, pa kdo bo to, pa zakaj rabijo. Ne? Tle je bilo, ne, tle so podprli vsi takoj, ne, ko so vedeli, da bo cel svet to rabil in je bil tudi interes finančni. No in tretja stvar, recimo, ti rabiš to nekomu stestirati. In zdaj ti lahko iščeš HIV bolnike, ne vem, v Sloveniji, koliko jih je, veš, to nekaj sto, recimo, to ni nikakršna cifra, da boš ti delal študijo, veš, ti si imel COVID bolnike posod, ti si lahko na milijonih probavo, ne, mi smo lahko rekli, čez 3 mesece to cepivo je varno, ker smo v 3 mesecih 100 000 ljudi pocepili, a veš. Tako da v resnici je več stvari se sestavilo, no, in na konc seveda se pol še, kot ste videli, ni vedelo vse, to recimo, da vektorska cepiva ali AstraZeneca niso bila toliko primerna za mlajše, to se je potem izkazalo, ne naknadno, nažalost, ampak to... Pa to misliš strtki, ali... Ja, ne, tudi te miokarditi si različni, pa ta strjevanje krvi, v bistvu te redki stranski učinki, ampak recimo, če si primeril vektorska, pa mRNA cepiva, pri mRNA tega ni bilo, in če bi to takoj vedeli, bi takoj šli, a veš, samo na to, ne, tako da take stvari, a priori so mogla biti pa vsa, seveda varna, so pa šla, če se to prvo sito, ne. Ampak, sorry, glede teh strtkov, pa to, ko je, tudi je bilo ful nekaj cajta, je bilo debata, to ni, a je to... Ne iz tvoje strani, ampak tako je bilo to iz strani nekih, ne vem, institucij, malo dol držano, če kar koli o temu govoriti. Ne, mislim, da je bilo to, da smo bili zelo previdni. Ja, spomnite, recimo, bila je ena komplikacija, zelo na začetku, kot pol spoh ni bila povezana s cepivom, ampak takrat so za en teden kar umaknili, takoj. Uh-huh. Ne, čeprav so pol nekako dokazali, da to ni bilo... Se mi zdi, da so bili ljudje tudi zelo previdni, ne? Tudi zaradi vse te skepse, ki so jo kazali in tudi, a veš, nekako si držal zaupanje, pa konc koncev, ko si ti potrdil to, je šlo to na tone ven, ne? To so se po stotine tisoče ljudi cepili, nisi mogel vedeti, da nav res, ne to, ko so se vsi bali neka neplodnost, pa to si predstavljaš, da bi bilo kaj tazga, ne? Valjda si mogel točno vedeti, kaj boš naredil, ne? Ker to bi bila pol tragedija na tragedijo, spoh, ko so najprej cepili zdravstvene delavce, a veš, pa starejše, ne? Tiste ogrožene, pa tiste, ki morajo delati, ne? Mi smo se cepili prvi. A kaj, da zdaj vsi popadamo čez 2 meseca, to je pol konc, ne. Tako da,
Je, no, na koncu je bilo glavno problem, se mi zdi, komunikacija, ne, da si ti ljudem mogel razložiti, a ješ, ni bilo dosti, ko jaz sem zdravnik, cepi se, ampak tako, je varno, to uno vemo, tega ne vemo, to mislimo, to ne, ne, in tako. Je pa tako, a veš, ti cepivo, ti vedno gledaš cepivo proti bolezni, ne, ti ne gledaš cepivo proti zdravju, a veš, če mi tle sedimo, pa se bomo zdaj, ne vem, v Sloveniji do smrti živeli, jaz ne bi, jaz ne bi nikoli za rumeno mrdico cepil, a veš, ali pa za hepatitis A, recimo, če bo ta že tle, no, zdaj, recimo, za rumeno mrdico se ne bi nikoli cepil, ne, zakaj? Kva bom jaz tle, če ne bom izpostavljen, ne? Ampak če pa COVID je in veš, da boš zbolel, ne? Ti moraš zdaj stranske učinke cepljene ne primerjati s tem, da si ti ne cepaš pa si zdrav, ampak s tem, da boš najbrž zbolel, ne? Zdaj, kaj je huj? In ja, ja, ja. Tle je bila, če razumeš, na strani cepljene. Je bilo consequence, sam tako, mislim, malo. Malo oziroma bolj... Cost benefit, ne? Ja. Pa risk benefit, ne? Ja. Se pravi, če COVID bi bil v Aziji, nikoli ne bi prišel v Evropo, se brez veze cepiti, ja. Ja. Če ne greš ti. Ja, še zdaj razumeno mrzlo, če boš šel ti potovati v Afriko, ne, boš šel na safari, ti bomo svetovali, da se cepiš prej in greš, ne? Ker ja. To je dost grozna bolezen lahko, ne? Ampak zdaj, če pa si ti tle, brez veze, ne? Isto pač nek Afričan, da bi zdaj prišel, da bi cepil za klopni meningitis, če bo tam živel v Zambiji cel življenje, ne? Kaj mu to pomaga? Ne? Ampak cepivo je zgolj preventivno, ni kurativno. Tako. Zakaj? Zato, ker ti cepljenje kar naredi, je, da ti spodbudi tvoj imunski sistem, da naredi te spominske celice, ne? In ko bo ta, recimo, cepil za klopni meningitis, ko boš dobil klopa, bo prišel virus v kri, če si ga ti prvič spoznal imunsko, ne? Boš rabil ti 2 meseca, da te celice tvoreš, vmes boš pa čez en teden že tak zbolel. Ne? Se pravi, to so take mikrodozice strupa. Dejansko. Tako, in zdaj pa ti se cepeš, ne? To spoznaš in zdaj, ker boš dobil klopa, bo to v parih urah celo, ne? To blazno in učinkovit sistem in bo to neutraliziral. In imaš tudi pač primer, ko se pa lahko cepiš tudi po izpostavitvi, primer je tetanus pa steklina recimo. Ne? In to ampak pa, zelo na hiter. Ja, takoj recimo te ogriš za stekel pes, ne? Ali pa ne vem, neka lisica, kakorkoli. Ti lahko greš cepati in ta virus se toliko počas razvija, veš to, da boš ti vmes že lepo si ono, nabil proti telesa vse in ker se bo on virus razvil, pa če reče ta inkubacija, je že prepozen, ga uničeš. Ne? Tako da, ja, načeloma se moraš cepati, recimo pri gripi se moraš 2 tedna prej, da dobiš nekak interval, ne? Da si zaščiten. Pri steklini, pri tetanusu se pa lahko zaradi počasnega progresa virusa cepaš celo po izpostaviti, načeloma je pa to vedno preventiva. Ja. Ampak recimo, zakaj za meningitis lahko v Avstriji si kupiš v lekarni? Kjero stvar? Za meningitis. Cepljenje, ali kaj? Ja. To pa ne vem. Mislim, da v Italiji tudi. Cetle, like... mislim, pri nas je tudi plačljiv, ne? Ni tako, da ga ja, dobiš, ja, marš, ampak ti ga mora dati nek zdravstven delavc. Ja. Po moje zato, ker ne vem, vse kdo skup pade v bigli, pa kaj pa vem zakaj. Tudi, veš, aplikacija, ne, enostavno pač moraš se zbost, ne? To ja. Tudi moraš znati, recimo, vedno, ko daš iglo tudi v ramo, moraš malo potegniti vedno nazaj, da slučajno nisi v krvi, ne? A če slučajno trofne žilo, ja, pa daš pol direkt v žilo, je lahko to komplikacija, ti moraš to pod kože, ne? To zdaj, ja. Take fore, ne? Zato je da, mogoče bolj varno, da en zdravstven delo zdela, ne? Zakaj pa ne smeš direktno v žilo? Ja, ker ni narejen, to so to antigeni, ki so narejeni, da se pač pod kožo počas potem absorbirajo, tudi pod kožo imaš ene imunske celice, ki reagirajo, ne? In ti nek pripravk za v žilo mora biti čist drugačen, kot je en za intramuskularno uporabo, kot je en za pojest, veš, peroralno, to so različne formule in točno imaš pri tej specifikaciji zdravila napisan, na kak način se tudi da v žilo, recimo, da mora 1 uro teči, da mora 20 minut teči, da mora biti v bolusu, tako, neš, tako. To je zelo eksaktna znanost, ne, karkoli daš kot zdravnik človeku. Pa kad dobiš onega metuljčka v bolnici, pol to ne gre v žilo. Ja, tis gre. Tis gre, ja? Cela ta silikonska zadeva, tako dolga, gre tako, v žilo. Tako. To pa more zadeti točno. Ja, ja, tist je pa namenjen temu, da ta zdravila, ki boš jih dobil v žilo, prek tistega spustijo. Ne? Intervenozno. Tako. In če zgrešiš žilo, kam gre? Bi vsem bil nek para, efekt? Reče se para, ne, para vaskularno in gre pač tam pod koro, se vita, veš, tebe peče, tam je oteklinca. Porečejo, o, slab kanal, da je druzga, ne tako. Ampak jaz sem ful grunto, če se vse to nasploh s cepivi začelo par let nazaj, ki se začele po 50 letih debate o tem, a bom frojat se cepil, ne. Ker prej ni bilo, prej, ne vem, je to samo zato, ki smo bili tukaj udaljeni od otroških bolezni, ja, dejansko. To je malo ta problem razkoša, ali kaj bi rekel, yeah. Veš, tam v Afriki, ki še vedno vidijo, ne, otroške paralize, yeah, tetanuse, to ošpice, mumpse, tiste otekline, tam vsi cepijo, ne, tle, yeah, pa zdaj nekako to res je ta argument, a veš, sej ni te bolezni, ne, zakaj bi zdaj izpostavljal otroka, to, ko sem prej rekel, veš, yeah, nobeno, da se ne gre v Afriko, zakaj bi se cepil, ampak v resnici je, ne, ta bolezen še vedno tudi v Evropi, recimo ošpice, je pa je zelo mal in razlog, da jih je mal, da se pač otroci cepijo, ne,
In smo imeli celo to, kar si rekel, upori so bili, sploh zdaj pred COVID-om, zdaj mogoče malo potihnilo, ne vem, se pa toliko ne oglaša noben, ampak upori so bili do točke, da smo imeli celo izbruh, mislim, da v eni sosednji državi, pa se ne spomnimo, kateri, prav v Ošpic, no, in tudi pri nas smo imeli... A ni v Italiji? Ja, pri nas smo imeli par let nazaj, en let pred COVID-om, sem jaz tudi gledal enega bolnika z Ošpica, imeli celo dva stablano, tako da se pojavlja spet, ali še pa tle še druga ta fora čredne imunosti, ne, ker so pa eni otroci, recimo, ki se ne smejo cepiti ali pa pri njih cepivo ne prime, ne, so imajo neke imunske motne in zdaj oni so pa odvisni od tega, da tega virusa ni v cirkulaciji. Točno. A veš, in nosečnice, ne, a veš, nosečnice, če dobijo rdečke, to je grozen, plod bo deformiran. Ne, ja, zdaj, če... Na kakšen način? To so deformacije grozne, to se podovat sproži porod, naredi splav, ker to... To je se one, ki te vse srbije, ne, ja. Kaj, rdečka so, ja, to rdeče je... Koze. To, ki imaš v utroštvo, ne? Tega ne, ti imaš vodene koze. Vodene, to vodene, so norice. Rdečka, okay. Pri nas jih ni, hvala Bogu, okay. Ali jih zaradi cepljene. Rdečka je ošpice, tist pa sploh izkoreninjen. Yeah. Tist je pa ena najhujših teh poks virus, yeah. Poks virus je ta skupina. In črne koze so pa edina bolezen, ki jo je, Slovenija, ki jo je svet... iz korenino, ja. In to s pomočjo cepiva, ne, in imajo vzorček, ne, to je mogoče za lažji spanc v nekem ruskem laboratoriju, pa, pa v ameriškem, se hrani vzorček v namen tega, da kao, če kdaj pride, da bomo lahko spet cepivo razvili, ne, ampak tako da to je edino, ne, in ti rabeš dva pogoja, ne, da lahko izkoreninaš bolezen, če ne bi jih marsikaj izkoreninal, ena je, da je samo človek prenašalc, ne, uh-huh. A veš, ti lahko pozdravljaš vse ljudi s kugo, ampak če una podgana ma ja. Kugo bo enkrat lahko prišlo ven, in druga je, da imaš učinkovito cepivo in to je pri črnih kozah na srečo bilo. In cepivo za črne koze je v bistvu prva, ne, vakcina. Prva tako zgodovinsko cepivo, ki je bilo tako tudi, to je cela ta zgodba, so zanimive zgodbe, no, kako so te otroke cepili, enosko popraskali iz puščaja enega in to dali na to in obrizgali, mislim, tako take horror story in tip ni zbolel, ne, na ta način. Tako da, to so te vodene koze, črne koze, ta znanstvena zgodba v uspehu. Norice so, pač, norice te srbi pa preboliš. Yeah. Zdaj jih tudi marš mjeti, ni to fora. Norice preboliš in jih nimaš več nikoli, tako yeah. Lahko se pa cepaš, to tudi cepivo zdaj obstaja. Ampak... To je hotel reči, da moraš preboleti v otroštvu, ker je pa ful hudo. Ja, tako, pri odraslih je hujš, če nisi prebolel, če nisi zihar, da boš se cepaš, sploh je hudo spet za nosečnice. Lih to, ja. Ja, tako da, če nosečnica ni zihar, če je prebolela, je dobro si ali pogledati kri, ali se pa pač cepati. Ampak to je folk del, pač lepo palčice, pa v enega otroka, da drugega nosil. Ja, to je, viš, to so tudi bili, ali pa so jih dali skupaj igrati. Tudi, ja, ne? Ja. Vsej, da, viš, tako si rečeš, ok, lej, ga izpostavim, pa bo on prebolel, pa to, ampak tle spet kot infektolog ne moreš čist priporočati, ka, a veš, ti tudi mali povezavak daj od inokulum, se reče, koliko dobiš ti virusa, pa koliko bo težka bolezen. A veš, če greš ti čez sobo, pa imaš recimo tiste norice, jaz grem čez, se tle pogovarja, pa grem domov, bom zbolel, ne, ampak oni so dali otroke, so se skupaj 3 ure igrali, ne, in oni je na dihu tistega virusa in pa so imeli hude, veš, hude oblike, ne, okay, okay. So imeli ful izpuščajo, pa se ti zagnoji, tako da ni bilo čist tako, veš, ne, mogoče, da ga izpostaviš, da ga vsaj tako, da ga daš za 5 minut v sobo, pa, ja. Ker to je ful kurno. Jaz sem to naredil, mislim, meni je to mami, ne, ja, ja. Bratranca zraven, pa sem... Jaz vem, da sem jim po pošti pošil, mislim, se je pošilali, folk se je pošilali te palčke, pa ja. Škaj mi se zgornje Savinsko pa ful špare, pa za benzin, pa, ne, ampak sosedi se delaš na razen, ne. Bog je bom poštar, to. Da on s poštar ugotovil, da jih ni imel trošta. Poštar mrva. Tako šit. Ej, kaj si rekel za te mops? Mumps. Mumps. Ja. Veš kaj, ker smo mi klepač v Evropi in v kar dobri državi, se mi zdi, yeah. Kjer smo kar malo bolani, iskreno. Ampak pa vidiš države, kjer to ni tako urejeno in vidiš enega otroka, ki ima te izpuščaje, zraven enega otroka, ki je bil cepljen in pa vidiš, aha, ker kurativa za te stvari so lahko kar boleče oziroma tudi se jih ne daje, ne, pozdraviti. Ne, pol. Ja, zdaj misliš, da kakšne te preventable bolezni, ki bi se lahko ceple? Ja. Ja, mislim, če, definitivno recimo ošpice, mumps so zelo neprijetna bolezni, ošpice lahko delajo hude zaplete na možganih, mumps pa delajo vnetje slinavk in žlez in en glavnih žlez so testisi in lahko so otroci neplodni dejansko, ne? To je ta glavni zaplet, ki se ga bojiš. Tako da, veš, ni tako, da se bo prebolel, ne? To nikakor. Je razlog, veš, se veš, koliko je v današnjem svetu, da ti daš recimo nekaj obvezno v zakon, da je treba cepiti obvezno, moraš res vedeti, zakaj, ne, ker to ljudje ne bojo kar tako rekli, no, hvala, bom pa cepil, ne, pač ti moraš točno vedeti in to, da so te bolezni določene
obvezne, ne, tem, ker recimo hepatitis ni, HPV ni, to pneumokok meningokok, to se vse lahko tam zbereš, ne. To, da te so obvezne, ti pove, da so res, da, da ne moramo imeti tolerance. Ne, pa se te niso obvezne. Katere? HPV. Ne, te ne, se ti pravim, a, ti vidiš, da HPV ni, hepatitis ni, ne, tako veliko imamo tako. Pa stoji, bi si želel, da je, bilo, ne, ti kot infektolog. Ja, drugač, hepatitis B recimo bi bilo super, če bi bilo, drugače je obvezno recimo za zdravstvene delavce, za določene ljudi, za veterinarje je obvezno za klopne meningitis, da se cep vzdar, tako po skupinah, ne. Ampak ja, mislim, valjda se tudi HPV je zelo, zelo, zelo en super način cepljenja, da preprečeš rak materničnega vrtu pri deklicah, ne. Spet, a veš, tle, zdaj, kdo bo to dobil, tisti, ki so promiskuitetni, so ful bolj tvegane, ne, ampak, a veš, vse, le, če lahko preprečeš, jaz sem moja hčerka tudi proti noricam cepil, ne, čeprav bo, ne, preboliš lahko brez nekih večjih težav, sem se rekel, kva bo tam neka vročina, srbi vse, mislim, če lahko, zakaj pa ne, ne. To smo izvede, da se da. Ja, ne, to tudi ne vejo. Tudi, ko sem jaz imel na Instagramu eno objavo v novicah in ful sem dobil te dve. Prvič nisem vedel, da je toliko varno za nosečnice, pa drugič nisem vedel, da se da sploh cepiti. To je tudi ta až, pozitiven del dosega, až, pa, pa pride ven ta informacija. Folk začne malo govoriti. Mislim, sem videl prav na avtobusih za HPV, da je bilo kao, da je mogel ustaviti. To je bilo tudi par let nazaj, je bila tudi ena malo večja akcija, zdaj itak so... Jih ta COVID malo se je zameglil, ampak ne vem, zdaj je spet pred kratkim stopil. Mislim, sem se šel cept, vem, da so trije šusi. Se mi zdi ful dobro, ker sem videl posledice, kaj je lahko rata. To je, mislim, grdo... To je tak, mislim, ja, od tega, da je recimo neko samo neprijetno, pa do tega, da dobiš lahko rakavo, veš, spremembo, ne, tako da, lej... Pa recimo, če se to spolno prenese, ne, mislim, lahko imaš UTC v teh bradavicah, to je kar mislim, to je kar gadno. Pač, recimo, delaš to, kar dela Gašper, lahko imaš tudi po grlu, ne, pol. Ja, kaj dela, kot, kot voditelj podcasta, mislim, še veliko govori. E, nekaj sem magal prvi prit, ne. Ja, pa res je kaj preventiva ključna, ne, ker kurativa je pol fizično odstranjevanje teh zadev, ne. Ja, mislim, imaš protivirusna zdravila, vedno... so bolj tako, no. Mislim, virus je vedno lažji prepričovati, kot zdrav, večinoma, ne. Yeah. Antibiotik vse en, če imaš bakterijsko okužbo, imamo antibiotik, ki uničijo tist, čist, ne, veš, in virusi pa, lej, se ste tudi pri COVID-u videli, imamo ful eni zdravil, pa vsaka malo nekaj naredi, ampak... Ampak ti si bil, ki si, ti si bil prvi, ki si ga dobil, mislim, dobil ambulant, ja, ne. Ja, ja. To, ne, pričakovali ste, ne, ampak meni ni videl, kdo sam bo. Vedel smo, da bo vprašanje časa, yeah. Vsak dan smo sam čakali, ne, sam, ja, si pa tako malo. A si spil in pil na konc. Nasled, un vikend sem, ne. Yeah. Veš, un vikend, to je bilo takrat, če je bilo vse odprto, veš, no, kje so omejitve. Da se bo zaprlo. Ne, to, to ne. Na babu fulega ja, štavca. Ja, za doma, ne, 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 sem bil pre eno prijatelj, imel njih rojsem dana, veš, in sem me še vsi ful sprašvali, tako, ko je bilo, ne, in jaz tam pogovarjam in meni začne grlo boleta, veš, tako vmes. Aha. Pa ono, kot takdaj, po dolgem tednu, pa je whatever, ampak jaz sem tako tam sedel in tako se pogovarjal in zmeri bolj, je pa ono panika, veš, jaz tle, mask noben ni imel še, ne, jaz tako pogovarjal z mojimi frendi, sem si mislil, zdaj bom tako, vsem bom dal tako ta nek najbolj hud virus iz Azije, ne, vsi bomo tle, in potem sem naslednji dan šel na bris, valjda, ne, jaz sem bil negativen, ampak tako, pa itak naslednji teden smo pa začeli že, mislim, da ta prvo zapiranje je bilo ful zgodi, no, mi smo se pol tako vsi začeli izolirati, ker smo se tudi bali zaradi službe, zaradi vsega, ne, da bomo prenesli domov. Tis ni bilo prijetno, čas res, se nobenemu ni bilo. Ampak ta odziv na, na virus, ki ste ga imeli tudi vi na začetku, pa pol proti koncu že tega, v bistvu je bil ful pretiran v resnici, ne, na začetku? Pa ker ful zgubljaš enega časa, lej, pa ja. Sam ne veš, kaj je, ne moreš vejeti tudi naprej, ne? Dve stvari sta bili, ne, prvič nismo bili pripravljeni, ne, čeprav smo vedeli, da bo prišel v resnici, ajš, v Evropi tukaj so kaplali, so malo te primer, pa je bil pa tam Bergam, ne, tiste pa prebudil v bistvu vse, ne, k tam smo, kot ti pa enkrat se krematoriji nasičijo, ne. To pa vsak zaskrbi, ne. In potem je začel pri nas to ful rast, lepa je potem ta problem, da ti moraš to ustaviti prej, ne. K še lahko, ker to je še eksponentno, ne. En okuž 3, pa 3 je 3, pa unih 9 3, pa unih, ne vem, 20 3. A veš, in to, to gre k požar, ne, se to ste videli potem. In to, ja, le, na začetku smo imeli ful hitro ukrepe in se je to nekako držali. Pol se je ta požar pač razplel, ne, se smo imeli po 2000, 3000 na dan, ampak še vedno nekako z vsemi ukrepi držali pod kontrolo, oskrba zdravstvena je trpela, veš, se ne moreš, to sem tudi pisal v knjigi, si bral, ne moreš ti dati enemu zdravniku namest 5 bolnikov, 15, pa eni sestri namest 6 bolnikov, 30, a veš, pa reči, se bo ista oskrba, ne, ne moreš, pač ne bo isto, ampak ni pa noben umrl pred vrati, no, tako da, a veš, požaruje ta sistem,
vse in jaz mislim, da lej, epidemiološki ukrepi, seveda, kakor so imeli lahko finančno škodo, marsikaj, se to je bila večplastna kriza, so bili se mi zdi kar nujni. Da. Ampak jaz sem se s parimi dohteri imel, da je že bilo, en vem, da je to tudi poved, ker je bilo, ker njemu se ambulante, sam on nekaj, je bil z kardiologa nekaj, je prišel, sem ambulante predelvali v COVID, za COVID in je bil tak, jaz ne moram več, ne gre me, mislim, najprej je bilo stresen za vse. Ful, ja, ja viš, da je bilo, mislim, veš, vsi so se mogli zelo hitro tudi prilagoditi, ne, ja. In si imel tako, lahko imaš ambulanto, če ima vsak par vhod v bris, je cepljen, prever to, prever, če ima vročino, imej ja. Ločeno sobo, imej, veš, tudi človek je potem rekel, kaj ne, ali lahko delam, ne, potem je rekel, yeah. Ok, moj bolnik rab CT slikanje, ja, ne moreš to, danes imamo COVID termine, rab tri negativne brise, ali še tako, nekako si imel, imel si zapletele, vsi smo se mogli prilagajati, no, tako da z tega vidika zdaj je lažje, no, so pa še vedno te COVID cake, no, ono, koga lahko kam pošlaš, koga ne smeješ, kdo mora biti brisan, kdo ne, potem imaš te brise, ki so vaš dolg pozitivni, ne, problem teh brisov je, da je tudi mrtv virus znajo, ne, in potem, aj to zdaj, aj on še kužen, ni, ali ne, kdo se bo podpisal zdaj, da ni, ne. Tako da lej, sem vesel, da je to malo mimno, kar, vsaj kar se tiče teh najbolj hudih oblik pljučnic. Oglasi! Živjo! Iskalci pravega partnerja, prave službe, pozicije za spanje, iskalci pravih brendov in brendov. Ja, zato nismo mi dva prav naslov spoznajte, pa zato Redo. Redo je pravi mobilni ponudnik za vas, kajti nikoli vas ne omejuje. Ne zateguje. Niti ne nateguje, torej to nismo mi dva. Jep, vem, sliš se predobro, da bilo res. Ampak ne rabite nama verjet, bejšte kar probat. Tako, preberte si malo v njem na redo.si. Lahko si pa direkt zovete aplikacijo in 14 dni brezplačno testirate, pa pri tem niti kartice ne bojo hotli. Jep, spode imate pa najeno kodo, da bo vse skup še bolj ugodno. A ti imaš to? Če sem si mogel naštimati. A ti tudi, drge? Ja. Meni je dobro. A ja, je super, ja. Oglasi. Ok, zdaj bom dal eno tako vprašanje, na katerega lahko ne odgovoriš. Imeli smo klenega gosta, ki je ležal najbrž ravno pri tebi, v komi. In smo rekli, a te je rešil ventilator od zdravca in je rekel, če bi imel ventilator od zdravca, bi umrl, ampak je direktor UKC je nabavil Mercedesa in sem zato živ. Now you talking. Ej, ne vem sicer, ja veš da, iskreno ne vem, kjer je od kje, ampak imeli smo ene tri ali štiri različne ventilatorje in je bila bistvena razlika v kvaliteti, tudi ne sam, nam je bil tako ful važen interfejs, ne, veš, ti, ko tam priješ, da imaš, ko to je, mislim, eni imajo one ogromne knofe, pa znač ne vidiš, eni imajo touchscreen, vse je tako lično, ne, tako da zdaj, ko imamo manj, ne, od bolnikov, ki je šlo iz 50 intubiranih COVID, recimo, na 10, ne, smo zbrali sam še one najboljše, tako da zdaj imamo vsi tudi ful radi delamo s tistimi ventilatorji. Yeah. Zdravc, eat that shit. Zapravo si povedal vse. Ok, ampak zakaj toliko... Ne, se, to ni nič osebno, ti nisi nič, jaz sem naredil to biznalo. Jaz niti ne vem, kjer je on kupil. Yeah. Vem pa, da ne, res. Golfi, no, eni, so bili, eni so bili res slabi, no, oziroma več jih je bilo slabih, kot je bilo dobrih. So pa vsi delali, lej, sej, nisi vzel, kar si dobil, ti, kar si tam vizitiral, od bolnika do bolnika si hodil, si imel pa tiste ventilatorje in tudi niso vsi ventilatorji vsega znali, kar se hotel narediti, pa smo dati tudi mene, ali veš, če je bil kakšen bolnik zelo slab, pa je rabil te neke odpiralne manevre, uno, ker si ga pač zamenil ventilator, ne, pol, ne, pač imel unka. Ne. V knjigi res lepo razložiš cel proces, kaj ta ventilator naredi, ker res nisem imel, da tega naredi. Videl sem že une tube predhodnih ventilatorjev, model cel, noter sam glava zunik, ki ga v bistvu tako predihuje. Pa celo poznam en primer, ker je človek noter diplomiral pa doktoriral, ker je pač ima to bolezen, da ne poznaš ta primer. Ja, en je še živ. Ja, tem, ta, ja. Ja. Veš, da se nisem poglobil, moram si prebrati to, ker ta zgodba je kar zanimiva, no, ampak v taki ogromni železni tubi, ki ti je delala podtlak, tako da ti v bistvu cel to je bilo za otroška, ne? Ti je razpel, ja. Tako, to je za otroška paraliza. Za polio, ja, se to, otroška paraliza. Ampak ventilator je pa pol šel obratno, ti pa piha not, ne vleče na razem, ampak ti piha tlak in valjda za pljuča je to bolj travma, ne, ampak mislim, nisi v oni tubi do konca. Tako da ventilatorje, to je bila revolucija intenzivne medicine, ko so ventilatorje odkrili. Čudim, da niso njega to zamenjali, da tam bil človek noter že. Ja, ne vem, kaj je njegova zgodba. On mislim, da je še živ zdaj. No, ja, da... pa mislim, da dejansko polio bil pri njemu. Ja, ja, ja. Sam je tako iz 50-60 let.
zdaj ne vem, kam sem hotel odpeljati s temi ventilatorji in s temi... Intenzivno medicino. Ja, in s pljuči. A ja, to, zakaj je toliko pomembno, da ga ti intubiraš, se reče, ne? Da ne gre ven, ni da ga mu sam pol zatlačeš nazaj noter, ali to ne, tako? To ti moraš zadeti v bistvu tlele, kad ti zdaj govoriš in požiraš, je vhod v grlo, tle spredi, ne? In ta vhod ima en tak poklopec, ki se zapre, ko progotnoš, da ne gre not, ne? In to je odprtina, ješ tako ranga, taka mala, ne? In zdaj, ko ti intubiraš, to, ki to zna, ne? Ti v bistvu tako žlico ti dvigne jezik in si mora to prikazati in mora zdeti not celko, ne? Mora zdeti lepo v pljuča, da ne gre v požiralnik, ne? In pokaj je not valjda, le, se si kdaj tudi ven potegne kdo, če ga recimo se zbudi, prime, ne? Se ga lahko še enkrat intubiraš pa to, ampak vedno seveda dihalna, to je dihalna, reči se zagotovljena dihalna pot in to je najbolj ključna stvar pri vseh recimo hudih poškodbah in takih pljučnicah in vse, a veš, priješ na prometno nesrečo, a veš, božeti polovne infuzije, pa to ti rabeš dihalno pot, ne? In ko imaš to tino cel, lahko pol marske delaš, veš, če neha dihati, ga ti ne diha, predihavaš, če karkola, veš, bruhne, zakrvavi, ne more iti v pljučah, ker imaš tino cel, ti imaš zagotovljeno to in to držiš za vsako ceno, ne? Zdaj, če se ti na intenzivi, tam volim kontroliranem okolju ven gre, bo prišel zdravnik, pa bo pač dol nazaj, drug problem je, da lahko tlejaš ob travme, recimo tudi nesreče, karkoli, imaš vse otečen, ne? A veš, in ti recimo še dobiš not, če pade ven, se ti uno zapre, si pa gotov, ne? Pa imaš pa sam še... Odprete, ne, odprede, pa not. Ampak to je že... To skrajni. Ja, to tudi ne znajo, vsi to veš, imaš ljudi, ki 30 let delajo v intenzivi, pa niso še nikoli delali tega dostopa, ker ni bilo treba in pola, veš, boš tam prvič, ne. Ne, to je ful, jaz... Dihalna pot, to je prva stvar in to paziti vedno, ne. To je en primer poznan, ki je bilo na temo, da si mogli tako odpreti in pol se... Pa se mislim, da se je celo zaraslo na to ja, nekaj. Se to... Ful je grozno. V filmu je tako, kao... Če je, nek svinčnih not. Ja, se to. Kao, je že... Ti si to že delal? Ne, upam, da nikoli ne bom. To je tako ona zadnja, če se reče, škratica je cico, ne, ciko, no, can't intubate, can't ventilate, ne, can't oxygenate, no. Se pravi, če nekoga zaspiš v umetno komo, recimo ga už intubiru, ne gre, ne dobiš not, pač ne vem, v debel vrat, pa ga pač začne z masko pritihavati in če se njemu toliko zapre, da niti maska ne pride čez, niti ne moreš zdeti s tubusom, imaš ta, can't intubate, ne moreš intubirati, ne moreš ventilirati in takrat pogrejo v to, ne, in to se... Vsak intenzivist in zdravnik najbolj boji v bistvu, da prije do tega. Ne? Ampak ni pa opcije, da bi imel nek šlauf, ki ga lahko napihneš not. Kje, v? Če bi ga dal ja, noter. Več opcij imaš. Pol imaš recimo ta iGel se reče, ki daš to, ko si rekel. Ja. To je velika neka taka gelje, ki zatlačeš fizično noter in mu pokrije ta del in pol probaš prek tega in upaš, da ošlo, ne? Če gre, super, veš, če ne gre, si spet. Ne? Pol imaš neke take zelo tanke cevke, ki greš na slepo, čez usta in čutiš, ko čutiš vse frustanci, ne? Ja. Si notne in pogreš prek tega v šred. Ampak lahko pa lahko raztegneš, še kaj? Po pa prek tega greš na to, daš tubus, pa greš prek tega, veš, vodila v bistvu. Ja, okay, ne, tako okay. Na ta način. Ne, tako žlica za očelje, ja, no. Temu se reče v bistvu... Tako psifon puce v bistvu, no. Mislim, teorije. To so, veš, to so anesteziologi pa intenzivisti, ki se prav učijo in učimo zagotavljanje dihalne poti in pa imaš te... worst case scenario, ki se jih vedno učiš, pa si tako, jo, tam da nas to zgodila, veš, in ti, kad pogledaš tam in vidiš lepo glasilke in ko priješ not, si zmago, ne, veš, pol tudi, če ima, ne vem, kaj vse v pljučih, pa gnoj, pa to boš vse ti pol lahko pucu v rihtu, sam da je on tubus nota, veš. Se pravi, suma sumarum, najbolj pomembna je dihalna pot. Ja, vse seveda. Ostalo je nižje. V življenju, ja. Prioritet. Tako da, no gag reflex, ti dejansko lahko reš life. Tak, tam, veš, to so take... Take moči, da ti noben gag reflex ne ostava onega zdravnika, ki pride s tistom se jo dol. Če ne, ti pa daje malo relaksanta. Yeah. V žilo in si... Super. Relaksant. To je pa zadeva, ker je zastrižen z očem. Ja, kako je kaj z relaksanti, se da kaj dobiti, ko mimo? Ja, od mene. Ja, ja, de, ja. Ja. Če vse ti bo zdaj povedal, ja, Lolek. Se vidi, koliko smo v tem upravka z drag dealeri. Od mene dobiš relaksant sam tam, ne, če boš pred intubacijo na kliniki. Tako da upam, da nikoli. Ne bom ga dubil, torej. Prvi bris, oziroma prvi pozitivni bris, nisi pa bil ta prvi, ko si dubil informacijo, da bi to... pozitiven bris. Ne, to si tudi prebral. Ja, to je tudi v knjigi, sem pisal na klic je bil, mislim, da najprej premier, pol, ne vem, šefica klinike ali kdo, tako so šli. Aha, pa je pa ena sodelavka mene klicala. Ja, si videl na televiziji.
Skor, ja. Skor nekaj tazga. Nisi pozitiven. Skor nekaj tazga, ja. Pržgi tam. Ne, to mi je bilo malo tako, a veš, valjda sem jaz bil njegov zdravnik, tam sem bil, ne. Ampak lej, sej, to vem, da so imeli najbolj taka navodila, da kar ja. Bo pozitiven, takoj politiki morajo zvedeti, ne. Da. Valjda. Ja, ampak je to bilo tako. To je bilo v rangu minuta, veš. No, sej. 10 minut kasneje. Ja, sem je pa smešno, ti rešuješ življenje in ne prije do tebe, ker moraš rešiti življenje, ja. Ampak ja, kar smešno, no. Ampak se ja. Bo iz nekaj vrste zmanjšale. Kjer? Nasploh. A, čakalne? Ja. Mislim, kaj, ja. A se bo to kdaj upam. Pa nas rešilo? Upam, lej. Jaz sem zelo vesel, da sem lahko sredotočam na klinično delo. Ja, valjda. Na medicino, na bolnišnično, to, kar me veseli, ja, veš, pacijenti, ja. Zdravljenje in da nisem v politiki in da nisem v teh odločevalnih skupinah in lej. Rad mislim... povem svoje mnenje, ja, še rad ja. Rečem, kaj me mod, kaj mislim, da bi se lahko naredil, ampak... Mene medicina zanima, veš. Ampak jaz sem se, kolikor se malo z dohterje menim, vse reči, da bi rabili sam ljudi za izpolnjevati stvari. Veliko bi razbremenili lahko administrativno, ja. Ne. Je to res. Ampak to predvsem mogoče primarni sektor, družinski zdravniki, ne. Ja. Oni imajo tudi te izdajanje napotnic, izdajanje bolniški, izdajanje vse to, ne. Čeprav pol raviš po drugi strani, če pa lahko bolniško izpolni administrator, zakaj bi pol rabil zdravnika, da ti da bolniško, veš, pa je isto, da ti kličeš šefa, pa rečeš, jaz bom doma, ker sem bolan, ali pa kličeš tja, pa ti je un administrator poštempla, pa kličeš, a veš, razum, mislim, ja. Fora bolniških je, da tebe vseeno cen zdravnik, pa reče, ja, lej, ti moraš, ne vem, 10 dni biti doma, ali pa, ok, 2 dni, pa boš boljš, ne, in to zdaj bi pomagal, da bremenitev, ampak najbolj in edino, kar bi res pomagal, je pač več kadra, ne, več zdravnikov, več sester tudi, mi imamo kakšne oddelke, ki ne sprejemajo bolnikov, zato, ker sester ni, da bi skrbeli za te bolnike, ne. Ampak kje jih dobiti? Ja, lej, za začetek morajo nehati odhajati v kakšne trgovine delati, ne, ti moraš ponuditi yeah. To, kaj veš, če imajo primerljivo plačo, da grejo v market ali pa da tam previjajo ljudi, da skrbijo Rezno, za njih dan in noč, da jim kdo umre, ne, to je tudi psihično naporno in to pač delo, ki ga moraš tudi finančno spoštovati, ne, konc konc. Ampak zdravnikov pa je dovolj, ali ne? E, odvisno kje, odvisno kako, mislim, načeloma ne, no, načeloma zdravnikov, mislim, da na evropsko povprečje imamo mi na prebivalca premalj, pa je še ta razporeditev med, med panogami, ne. Tako da, mislim, jaz bi si želel sploh družinskih, ne, družinskih je ful premalj, najbrž ne manjkajo vse stroke, sam prosti, to se spreminja. To mora univerza pošiljati oziroma fakulteta, ti razpišeš dovolj mest, če jih razpišeš premalo, z upoštevanjem osipa, ne, ker poznam ljudi, ki so nehali študirati vmes ali pa gre delati nekaj drugega. Se pravi, to oni izračunajo že, ne vem, 2-30 mora biti toliko zdravnikov, toliko več jih moramo razpisati, pa je to eden kaj nekje zgrešil. Ja, samo što je pa problem faksa, ne, zdaj ti imaš recimo 300 mest, in ti bi lahko šel na 350, na 400. Te prvi problem je, kako boš izobrazil te ljudi, ker to vse je, ajš, hands-on učenje, ne. Ti imaš že sam mikroskopov jednom recimo kdaj zmanjkal, ne. Pa imaš pa klinične vaje, greš ti na en oddelek, ne. In zdaj ti tja pripeljaš 20 študentov, ki se razporedijo po sobah, ne, in mora en biti mentor, uno, tretje. In zdaj, kako jih boš pripeljal 30, 35, ne, že unih 20, kdaj komi daš, a veš, ne moreš na enega bolnika jih dati 10, da tam tipajo ga, ne, moš dati, ne, 2-3, pol more nek mentor prijeti, mu razložiti, ne, more ga odpeljati v eno sobo. Tako da dejansko vaje so problem. Sem drug problem. Oprosti, na nivoju države je to smešan. Ja, ti imaš dva klinična mikroskop. Centra, veš, ja, to mogoče najlažje rešiti, ampak ti imaš za kliniko, za učenje, ne, imaš ti klinični center, to sta Maribor pa Ljubljana, ne, in v tujini je celo tako ponavad, da je faks lastnik oziroma šef kliničnega centra, ne. Pri nas je pa tako, da je pač to čisločeno in zdaj klinični center še tako, joj, toliko študentov, recimo, ja mi reče, ne bom zdaj imel vaj, nimam časa, ker so tudi zdravniki ful obremenjeni in ti recimo, če imaš študente, on dan ni tako ponavad, da pol nimaš ambulante, ti možeš njega zraven vzeti, ne, in vse delati, pa njemu malo razlagati, ne. Drug večji problem je pa, da ti imaš lahko 500 vpisnih mest, ampak če imaš ti 50 odprtih mest za specializacijo iz družinske, pa se 5 ljudi prijav, pa 3 iz radiologije, pa se 30 ljudi prijav. A veš, kaj si zdaj naredil, ne? Ti baš daj en kup mladi zdravnikov, ko vsi čakajo, da bojo dermatologi, oftalmologi, radiologi. Ne, pač ne morajo biti. Noben pa noče biti družinc, ne? In zdaj ja, mogoče bo kdo od njih rekel, lej, ne moram več čakati, grem na družinsko, ki je plac, ne? Kdo bo pa tudi čakal ali bo šel pa v tujino, ne? In zdaj ti moraš narediti specializacijo malo bolj, a veš, tudi tako, da si bojo ljudje zaželeli, ne? In enostavno, nažalost, no, družinski zdravniki pri nas so bili, tako zgodovinsko se mi zdi, premalo spoštljivo tudi obravnavanje, že tako na faksu, ti si bil kao specialist, si bil kardiolog, si bil kirurg, ali bil pa on družinski, itak sam na potence piše, ti možeš nekako tudi mladim pokazati, da je to pač neko
častitljivo delo, dobro delo, klinično delo, ne, in to je bilo eno od mojih tudi izbir, kaj bi specializiral, je bila tudi družinska, ne, in da si oni tudi nekako želijo to delati, da ne poslušajo samo, o ne, to si pa un splošnjak, pa imaš itak 5000 količnik, pa ful preč delaš, pa pišeš na potence, pa noben noče tega delati. Sploh nisem vedel, da se tako gledate, mislim, malo kot kastni sistem. Je, drug, to je bilo, veš, pa mogoče zdaj ne toliko, ampak ko smo bili mi na faksu, še eni profesori so nas opozarjali, v smislu, da se to mora razbiti, ne. In tudi, če se ne motam, je bilo celo tako, da so po plačnih listih bili družinci nekaj plačnih nižji od specialista v bolnišnici. Ja, ja. Ali veš, kako boš zdaj ti zagovarjal tle? Je, mislim, so razlike in ni pravno. Pa se ni gre za zagovarjanje, oprosti, pač si vse ne moramo biti v lajfu, ne? Ja, ne, pač si imaš spremne izpite, lej, tri mesta so, tri najboljši grejo tja, tri najboljši so bili tja, drugi, pač zberi si, žali Boga, mislim. Ja, veš, sem to, ker v bistvu eni čakajo, mislim, 5-6 let čakajo, veš, pa delajo za ston, pa volontirajo, pišejo članke, pa vmes, veš, ker ne vem, ti recimo hočeš res biti, kaj zvem, plastični kirurg in ti rečejo, lej, ta trenutek ne rabimo, ne vem, imamo en mest, on bo zdaj, ne vem, zdaj ne morate biti, pa ti dober, bom prišel prostovoljno, bom pomagal, veš, lej, ja, sam malo, vi zdravniki oziroma vsi, kar sponzorira država, basically, ste investicija, ne, in to investicijo moraš povrniti, ne, in zdaj, država si ne more prvošiti, da bo en 5 let čakal, da sem odprem mesto, prosti, ti si moja investicija, 5 let ne bom sponzoriral, ne. Ja, to misliš, da, ampak to je pa zdaj ta razlika, ne, če ti vzameš specializacijo, ne, in si 6 let specializiraš plastiko, moraš pol 6 let tudi delati tam, kjer so ti plača specializacijo, to je pač naša klauzula v pogodbi, ne, tako da ne moreš ti končati pa ajde, čau, grem privat, ne. Pri študiju pa ni tako, ne, se veš, študij pač je v Sloveniji zaston, ne, in ti lahko doštudiraš in pol čakaš, ti lahko zavedno čakaš, veš, ni treba ti nikoli biti zdravnik, ne. Razumem tvoj pomislek, ne, da v bistvu si ti bil investicija, ampak, veš, se pa bi tudi lahko rekel, recimo, da more pravnik biti, veš, tok in tok let v javnem, preden gre v odvetniško pisarno, ne, to pol nekako se priježa to sivo področje omejevanja, ja. Tudi nekako kaj proste izobrazbe, ne? Se pa strinjam po drugi strani z višjimi plačami, da ne bo pomote, pač ni da. Si tako, moraš delati, ampak boš plačan. Ja, itak, valjda, mislim, zdi se mi neumno tudi, da ne vem, razpiše na pedagoškem fakulteti full mest in vejo že naprej, da ne bojo mogli vsi delati. To mi je pa tudi neumno. Ampak kaj, to je ta prosta izobrazba in tudi prosti trg, a veš, da ti lahko greš na filofaks, pa rečeš, ne bo, ni neke tovarne ogromne, kjer se bom zaposlil, ampak če još pa dober, lahko pa narediš preboj, a veš, čist kamor kol, ne. In isto, ti si lahko zdravnik, ne, jaz lahko zdaj pustim, pa pišem samo knjige, a veš, kdo me bo zdaj tle, a veš, in če je meni to všeč, če sem jaz najdel svojo nišo, lahko nam prodal nič, lahko bom ful, a veš. Ja, sam delaš in plačuješ davke in delaš nekaj. Tako. Ne moraš priti na fakulteto, pa pol biti, ne vem, na zavodu za zaposlovanje. Na fakulteti lahko tudi študiraš 15 let, pa manj, kaj se da nares, eni pač študirajo dlje, drugi to, zavod gor dol, te socialne, to niti ne bi jaz komentiral, tudi ne poznam toliko, no, ampak kar se tiče zdravnika, če želi, bo dobil službo zelo hitro, ne? Ja. In pripravništvo in vse, ne? Mar si kdo pač vzame to, kar mu, až sam, je pa tako, až, če tvoj življenjski cilj, da boš kirurg, ti boš počakal 3-4 leta, až, ti ne boš rekel, ah, oh, pa neč, lepa grem. Ja, sej, sam plačuj si. Boš pa pol najbolj tudi dober kirurg zaradi tega. Misliš? Ja, po moje, až, če si toliko angažiran, da už ti za ston tam, ne? Ok, razumem te, kaj hoče povedati. To, kar je tudi veliko tako ljudi tudi razmišlja, veš, zdaj ti si investicija, dajmo jih prosil, da misli, da je ključno, da ohraneš ti dober kader, da ponudaš, ne, da omejiš. Ne. Ja. Ti moraš, ne, zdaj bom prosil te, da grejo v družinsko, ampak moraš reči, kako lahko jaz naredim, da bojiš, le. Tako, da bojo oni rekli, jaz hočem to, a veš, le, jaz imam svojo ambulanto, jaz imam svoje bolnike, jaz lahko pomagam, jaz imam, ne vem, v redu plačo, jaz, veš, tako, kako boš ti ponudil pogoje, da bo en z veseljem šel tja, ne. In je dejansko razlika med plačo družinskega zdravnika in enega kirurga? Ne vem, veš, kaj, to se ful ne poglabljam. Bilo je včasih, ko sem bil na faksu, so se to ful pritožvali, no, da nima ta, se to je bilo mala razlika, ampak da je razlika, da se dela recimo, če si UKC ali pa če si v ambulanti. Zdaj pa, iskreno ne vem, se je pa družincem v zadnjem času se ponuja, se proba in prijetno sproti glede tega. Ker je pomankanje, se tu je tržna niša. Jaz točno to, ampak to je pa... Pa tudi zelo težek šiht je, ni to... Ja, folije, ne, jaz... pa problem je, ker več ljudi, ker gre, težje je, a veš, ker je več ljudi. Ne? In zdaj, en da odpoved, sta dva ostaneta, je uno ima dvema težji. Če bodo še en, bo un en zadan, a veš, valjena on tam sam mogo. Ne? Pa že rotira, veš, tudi, ki so tam mladi, se skozi enkrat je v tudi ambulanti, enkrat mora biti v uni, zato jih ni kjer dovolj. Ja, tako, in ja. Viš še vmes COVID, poleg vseh maje raka, pa gripo, pa vse, pa, in ti se soočiš kot družinski, si mrš ti direkt človeka povedati, ker to je v zdravstvu odvisno tudi ki silah, ti si ti malo te pacijente malo podaješ, kdo mu bo povedal, da je
Ženski, ajš, ampak to je men ful žal, ker da ima to gužve, da se je ta del, ajš, kad si šel v zdravniku, to se je spalan, ko sem še, ne vem, bil tudi na srednji šoli, recimo, ajš, si rekel, ne vem, slab spim, pa to, pa nekaj ima grlo boli, in si šel in si se naročil in si prišel noc, si se tako sedel in te je pogledal, rekel, ja, kaj narobe, ajš, in si se ti pogovarjal 15 minut, si povedal, on je rekla, ja, to bomo probali, ono. A veš, zdaj pa, da, mislim, senja, da eni zdravniki si ful želijo tako delati, sam ne moreš, ti imaš toliko ljudi, ne, da je pol aloh prek maila, a rabiš sam recept, se bo sestra dala, a veš, in se zgubi ta... Sam je to bolj, že prosti. Ja, jaz z mojo ful po unmu do zdravnika, si, pika si. Valda, ja, se, če si slikaj, zdrav, slikam, ok, imaš recept, že kar pet iskat, kao to je, ok, thanks, ful dobro. Veš, to je tudi, in to je bila tudi ena, ba je neka zaplet, to sem pa nekaj bral, nema, mislim, da v tujini... Točno to je bilo en pediater, on sliki tretji in mu je Google prav blokiral, ki je bilo kot ajš, otroška pornografija, ajš, on je sliku nekaj spuščaj, ne, ja. Se je prepoznal nekaj te prav, artificial intelligence, umetno inteligenco in je bila cela scena pol, no, ajš, ko, vse en te maili tudi niso tako zakodirani sploh v našem kliničnem centru, da bi bilo to ful varno, ja, ne, mi sploh ne smemo, obstaje, ne? Mi kao ne smemo posiljati po mailu, mislim, če ti pacijent izredno, meni je enkrat en rekel, a lahko pošleš pa tak nek žurnalničar je bil, a veš, a mi pošleš v mene, rekel, jaz ne smem, ne, dobiš po pošti, pa on tako, pa jaz pa to, ker si ga videl, da vlada je nekaj tam, jaz pa to tako zakodiram, pa to meni ben sem rekel, gospod, niste vi problem, jaz sem problem. Tako, lahko pa odrete v moj sistem, pa si ga sami dol poberete. To je dost lažje. Bote pa dobili pošte, za kjer ni ne bi rabili. Ja. Pa strošek je spet, brez veze. Jaz imam en primer v familiji, ki je vzajem, da bila pošte, da mora priti na dodatni pregled, ker so najdli raka v tvorbo. In potem smo ugotovili, da je to bilo čist za druga ženska namenjena. Ja, to se pa tudi daje pomeša. Ja. To ja, se smo videli. Mislim, mi smo imeli, en primer je bil na urgenci, ko so ena imela telefon, ne, tam pač na misci gospa in je pač so jih dal za jaz, pa so on telefon omahljali na drugo misco, pa so jo pozavljali nazaj, veš, in pol on telefon tam zvoni, tam je bil en bolnik in prijaz pač noben ni tizga dvignil, ne, on je bil po kapi, a veš, in klicala hčerka to gospod in pride mi sestra, a gospod, evo, vas kličejo in mu da in on nekaj tam, in ona je, školiko se je strašila, ona, ne, kaj mami, on pa nekaj, veš, in to, mislim, to so tako hude. Ja, ja, ja. In to je preobremenjenost, a veš, se, kaj se je zgodilo celju, grozen, ne, a veš, ko so ona dva zamenjali, ne, ampak to je pač, mislim, preobremenjenost, če ljudje ne bi ležali na hodnikih, ne bi se to dogajalo. Mislim, je to grozno, da ti, zdaj že, kolik stoji tle UKC, kolik cajta je, kolik je, okay. Bolnice, kolik cajta je tle. Mislim, to, da se to ni predstavilo vsem cajta, da se... Ja, to ne vem točno, ampak, veš, tako, veš, ono, utopično bi bilo, recimo, pa ne tle, mislim, sred Zaloške, da ko mi priješ zraven. Se to... Tako malo, recimo, malo v obvoznici, ne, lepo dovoz, parking 1500 parkirišč, dovoz za rešilc ločen, vedno priješ, pa še vedno si v Ljubljani, 5 minut, ne, sam, da ni to v strogem centru in to vse nekaj tako in pol. Pri BS smo naredili pa, študentski dom, ja, ne. Mislim, bi se lahko zamenilo, recimo. Bilo bolj praktično. Ful je grozno. Je pa drugač. Ja, se veš, kak je srednjeva, sam vidiš rešilci, ki se prebija tam. Pa moja, če si noč... Škako je taško iti, ja. Ja, pač bom umrl, ker sem imel ob štirih kap. Fak, kaj ne. Zakaj me ni izločeno. Ja. Ampak ti moram reči, da je vse en... to kar piči, no, jaz sem tako, kako greš v spremstvo, pač recimo ob dveh smo šli na Golnik, Držva, šuno, stoji tista Zaloška, mislim, Celovška stoji najbolj, ne. Ampak to je kar dober feeling, pa kad tam noci te sosedaš, a veš, un zavije, kad, če bi zavil svojim avtom, bi rekel, zdaj sem eno uro, in pržge tist sireno, se vsi umikajo in to, smo bili vse en gor, ne, dobre pol ure, a veš, na Golniku, ne, piči. Tako da, ko si not, kot zdravnik spremljevalc, ne, pa un, pač zraven bolnik, si tako moramo priti čim prej. To je ful dobro feeling, ki greš mimo, prvič v lajfu greš, ko gužva se ti umika, veš. Tako, po Ljubljani, kdor se je vozil na deževan petek ob dveh, res rabiš ono meditacijo vse, ne, ampak je, te vožnje za šilcem je tako za občasno ful pašeno. Ti modeli bi lahko, po moje, če bi jih najel, da bo oni šoferi, ki greš banko ropat, ni šans. Pa to delajo. je, pa veš kaj, morajo biti ful dobri šoferi, tudi zato, ker ni sam to, ko si pomislil, da zdaj mora pa on pičit, da čim prej prišel. Yeah. On hrati mora biti ful spremljat, pa se zari dogaja. Ne? Če jaz vem, da je nekaj narobe, se odpnem, ostanem, ne? Začnem neki bolnika gledati, on mora to videti. Ne?
on ne more tam v obrat pol ful, ne, in bo upočasnil, ne, in bo počasi šel bolj in bo šel počas v ovink, ne, se pravi, on more poleg tega, da je spremlja in da ne veš, da se ti bo on umaknil, ali bo kar naenkrat en zavil, ne, ko greš ti čez križišče, čez rdečo, až to ni ona sirena pa vozi, ne, ti moraš, če vedno ne smeš povzročiti nesreče, ne, to mora imeti. Druga stvar, kaj dela zadnji zdravnik, ne, a stoji, zakaj ne se ne drži, a ne, neki drži pacient, tako da to so ful ali vozniki, no, tako. Ne, pa, pa tudi te psihologi so dobri, moram reči. Jaz sem bil enkrat zvezan zadi in sem bil tako del plis del dve štve, tako težil sem celo pot, stari. Eno uro sem težil del dve. Bilo tako, ful so me dobro prepričali. To bil zihar rešil, so si ti kaj zelo. Rešil, okay. Ja, rešil. Ja, ja, ne, ja, sam je bil drugo ustanovo. Tebe tem ne bi srečil. In tudi se mi zdi, da recimo, ko smo se sočili smrti v družini pri detku, nam je zdravnik ful na lep način mislim na lep način, kolikor se da normalno povedal, da pač najbrž je to, to. In se mi je zelo, aha, glej, kako lepa komunikacija, ker sem pol razmišljal za nazaj, to jih najbrž učijo, kako pristopiti najprej ime, pol to, pol pojasen, pol uno in pol neko spodbudno besedo in gre. In pol preberam tvoji knjigi, da vas ne učijo tega na fakulteti. Ne, učijo dejansko, imamo nek predmet v prvem letniku, ki se imenuje sporazumevanje, ampak to dejansko se spomnim, mi smo bili vsi najbolj tako cinični od tega predmeta, a veš, tako, tam imaš anatomija, biokemija, celice, pa tako sporazumevanje, pa si tako dejno, a veš, naj, ono kao medicinc, naj bo to na FDV, pa nekaj tako si, a veš, pa pa prideš, ne, prideš, delaš se zdravnik, si pa tako, dej mi to sporazumevanje, dej mi še enkrat, a veš, prosim, zakaj se nisem, in vem, da družinska medicina ima tudi v kurikulumu specializacije, oni se pa učijo, igrolog, jaz sem to tudi igral. Kaj se igraš, dejmo ene igre, kaj je kocka, kaj je trup. Ne, ne, igrolog je, veš, prije en igralc tudi recimo, ali pa nek prostovoljc, kakorkol, in ti imaš scenarij svoj, in on more, on pa dobi navodilo, recimo, to je sin od tega tega in zdaj mu moš ti povejati, da, da mu je mama umrla in ti imaš pa navodilo, če bo strpen, ga poslušaš, če bo probal potiho govoriti, začne jok, až tako, in bolj ti igraš, un proba in ostali ga ocenjujejo, to je tako ful. A zato si bil gledališki, je? Jaz sem, ja, jaz sem to tudi igral, jaz sem igral enega jeznega, jaz sem imel, kot jezden pacijent, sem not, sem prišel, ne, pa še 2 metra sem, pa sem tam nekaj čisto razbati in potem je un me mogel kao pomiriti, ne, in jaz sem imel tako, če te razlaga, uljudno ga poslušaj, če te proba odsloviti, še bolj znovar, je tako, imaš scenarij, ne, in pol se učijo na ta način, to je ful dobro, ne, v drugih specializacijah pa ni tega. In to, kar si rekel, kako prideš, poveš ime, strpno, uno, to dobiš samo z izkušnjami. Ne? Žal, pač tekom našega dela ti umre, tudi bolnik, ne? Nimaš kaj. In s časom tudi dobiš, vedno je ta klic neprijeten, ampak dobiš nek slog svoj. Ne? Pa to lahko po telefonu poveš? Ja. Ja, ja, ti pač kličeš in rečeš, ne, in potem tudi rečeš, če bi želel priti ali ne, kakorkoli. Skoraj izključno se pri telefonu, v bistvu, če mi vidimo, da se bolnik poslavlja, tudi pokličemo in kdaj pridejo in so tudi ob njemu, ne? To je mogoče še najbolj tako pristen stik, ne? Eni tudi nočejo, seveda. Ne? Če bi radi bili ob njemu, stisni se tipko 3. Skaj zdaj? Če bi radi bili ob njemu, stisni se tipko 3. Ja, ja, no to je pa, upam, da taka digitalizacija ja. Nikoli ne nastane, veš, to je pa ta, kao velik zdravniškega dela lahko prevzamejo računalnik. Ja, upam, da ne to. Ja, ne vsega, ja. Tako, ampak da, je pa tudi strah, mislim, najbrž je tudi dejstvo, da je velika verjetnost, da vsaj en ga ubil kot dohter po nesreče. Ne? Mislim, statistika je to sam. Pa se kdaj zgraši, pa... Škaj, tako je že vidiš, zelo ja. Hiter, da boš delal tudi napake, ker ja. Vsak naredi napako, pa sam upaš, da ne bo kritična napaka. Ja, ti lahko narediš manjšo napako, ne? Pa, ne, ampak... Imeli smo tudi neko scenarij, ki smo so dali enemu bolniku, ne vem, 10-krat preveliko dozo, neko tableta Forte namesto vadna, ne. Sestra delila, narobe videla in pol je pač so klicali zdravnika, da to se je zgodilo, ne. Rekel, se ni nič tazga bilo, pač bomo spremljali to, ne. In tako bi umrl čez en teden, ne. ne na ta način, ja. Bilo je za odvajati vode, ne, in pač bi celo noč lulu ful, ne, a kaj. In postaš, najprej se pogovoril s sestro, ona je bila ful, tako tudi pretresena, še tudi ni vse, vada, ti ni vse, kaj si naredil, a ne. Pa je šel pa do tega bolnika, da če njemu pove, pa on rekel, a ja, ona tableta, kao, to pa nisem vzel, ker je bila čudna, až pa je tako, dedi vedel, da ni to to, ne, in je prav tako, wow, ne, bravo, smo tako, hvala, bomo vzeli nazaj. Tole sem pa, demo rešati. A veš, to se pa tako obrne, lahko pa iz osebne izkušnje rečem, no, da se zgodi nek zaplet, pa si ti podpisan to, te pa že, ej, dokler ne vidiš, da bo v redu, a ne, dokler je tako, ono, si to ne spiš, ne, to je pa, ja, to je pa najhujši stres, no. Ja, in kaj potem narediš?
Nač, jaz nisem, mislim, moj, jaz sem čakal, da bo v redu, in ko je bilo v redu, sem tudi čel razložiti pacijent, ki sem rekel, pač, lej, to se je zgodilo in to unat je ful v redu, tudi bila, sva se vse zmenila, ampak sem rekel, lej, mora mi povedati iskreno, a veš, da je bila v bistvu sprejeta za 3 dni, zato, ko sem nekaj narobil, tako, da nekako razčistaš, pa tudi, a veš, ni tudi v medicini tako, da bi zdaj pa neko kazen, ne, da nekdo nekaj naredi narobe, zdaj pa, ne vem, 3 dni boš, ne vem, ne boš dobil plače ali pa, kaj jaz vem, boš delal samo urgenco. V bistvu je poanta takih zdrsov, ne, ki, hvala Bogu, niso smrtne napake, ampak to vsako, tudi manjšo napako se sekiraš, a veš, ker je to nek človek, ki ima težave zaradi tebe, ne. In poanta je, da se to ne ponovi, se pravi, ti imaš, ne vem, nek varovalni razgovor, se reče prije nek šef, mentor reče, zakaj se to, a si hitel, a nisi videl, a si ne... Dejansko si to imel. Ja, to imaš pol, to imaš skoraj vsak daj v življenju. Se vsedeš, rečeš, le to, ne vem, imel sem gužvo, to sem spregledal, sem dal to, reče, aha, ok, kaj smo se zdaj, nekako pol, morate pisati nek zaključek, kjer je, ugotovili smo, da bom to pazil, unat, a ško, in je nekako konstruktivno se obravnava, a veš, tako zdrsene. No, David, kaj si se naučil? Ja, da se tega ne dela. Yeah. No, in David, kaj to pomeni? Da ne bom tega več naredil. Yeah. Dobro, ampak so pa tudi daj usodne napake, ker človeka spravaš tega sveta, si domišljam. Ja, lahko. Ker se mi zdi, da so te neke majhne napake, kjer mu sam po nesreči pomagaš, ker je že toliko bogi, in pa lahko ne pripišeš napaki, mislim, ja, kdaj veš, da si... Več terminov, ja, veš, ti imaš... zaplet, ne? A je, če ti greš intubirati, kot sem prej rekel, ti mu daš zdravilo, da neha dihati in pol ne moreš intubirati, nikako ne moreš intubirati. In zdaj, lej, on je imel pač neko specifično anatomijo, a veš, nisi ti njega zaspal, pa šel v drugo sobo, pa rekel, bom pol prišel, pa je on umrl. Ne? A veš, to je bil zaplet, ali pa recimo kirurg operira neko srčno operacijo na srcu, ve, da je, ne vem, 20% šans, da ne bo šlo in tam začne nekaj špricati, ne more rešiti, a veš, ni bila napaka, v resnici je bil zaplet zdravljenja, ne? Pol imaš pa napako iz malomarnosti, ne? Da ti recimo greš intubirati, pa prej ne pogledaš, da imaš spoh pripravljeno vse, a veš, pa pol, kaj ga že zaspiš, rečeš, ok, pa jo na cel nimam, kva je za to, da si ti nekak zaradi malomarnosti povzročil, ali pa on kirurg tam šiva, pa ima se on pol zašil, pa nekaj tako, ne? Moškare pa se, denotr, pa... Ja, recimo, ja, z roko. To se načeloma, te napake iz malomarnosti so redke, no? Pa je pa prav napaka, ne, to pa recimo, da ti priješ k meni ambulanto, rečeš, ne, to pa to me boli, tato, jaz rečem, na kaj si alergičen, ti rečeš na penicilin, in pa jaz malo nekaj razmišljam o drugih stvarih in ti predpišem penicilin, ti greš domov, ne. Spravo, ti si mi dobesedno povedal, jaz sem ti ga dal, ti začneš vtekati, to je napaka moja, ne, in pa bi ti jaz šel reči, ej, sorry, ne. To sem pa jaz, ne. Če bi lahko. Ja. In to so te različne. In zdaj pač, bistveno največ je zapleto. Ne? In to moraš leči, až to ti pa umre, pa se še vedno si sekiraš. Ne? Tudi, če si ti on kirurg operiraš, se matraš, začne ono špricati, ne gre, se navš pa rekel, ja, se je zaplet, 20% je bilo, až ni tak, da ne, ne. Ampak je pa drug občutek, kot če pa prav narediš napako. Ne, da... ne možeš nebrž lik spet pol, ne? Ne, to, mislim, to je ful težko, jaz upam, da ne bom nikoli na tej točki, da bi kaj se mi zgodili, da bi pol po moja rabeš tudi kakšna psihološka pomoč pa to, ne. Dobro, sem kot mlad zdravnik, mislim, tudi pišeš o temu, o svoji anksioznosti in o nespečnosti in to mi je še, ko si rekel, da nespečnost ni bolezen, ampak posledica, ne. Ja. In česa vsega je posledica? Je vsega praktično, ne. Sej, lej, ti imaš ljudi, ki tudi po naravi, ne vem, vsak pozna kakšnega tala, ki ti reče, jaz se uležem pa zaspim v 3 sekundah. Sovražim te. Ja, jaz sovražim to vne, ker rabijo 2 točki ali pa 1 točko in se uleže na njo lahko zaspijo, na 2 kamnih. Ja, tako, kako, ja, človek? Sede na busu, kjerkoli. Kako? Ampak izven teh ljudi se mi zdi, da je tako, povej mi, kako spiš in povedal ti bom, koliko si zadovoljen v življenju skoraj. Ni, ker ti tako, až ti mi en reče, jaz pa res dobro spim, pomeni, da hkrati imaš, ne vem, nimaš stresnega okolja zvečera, veš, imaš neko uredno družino ali karkol, si zadovoljen, nič te ne pretirane. Kaj je karkol? Imaš uredno družino? Ali pa... si pa sam, pa si zadovoljen. Aha, s tem, da si sam, recimo tako. Ali pa karkol, to, ali pa ako imam zraven, kul mi je, razume me, pročutam. No, recimo si obnimaš, nimaš soseda, ki ti štema. Kul družino pa take fore. Ali pa karkol. Pa. Ja, da si pač v službi zadovoljen z nekak svojim poslanstvom, življenjsko potjuješ, tebe lahko karkoli stresirati, lahko ponoč razmišljaš, one izpiti, one služba, one ženske dnara, veš, karkoli, karkoli. In, droge, da mi en reče, da mi en reče, res dobro spim, mirno spim, ba je tudi, evo, to nisem vedel, ampak to sem prebral enkrat en članek, da to, koliko sanjaš, je tudi odrast tega, koliko si
sproščen, da dejansko bolj, ko si sproščen, ja, več sanjaš in ljudje naj bi na dopustu več sanjalo. A res, kaj ja, jaz sem to, ok, to ful razložil, man, kadarkoli imam pogovor, iz kjer ima kasanje, pa me vraža, kaj ti sanjaš, fucking ne vem. A ne sanjaš noč, no? Mislim, no, da sanjam. Čas za dopuste. Ja, čas za dopuste, ja, že 4 leta očitno. Jaz pa ful sanjam, pa nisem sproščen, tako da me ta, ta podatek me zdaj malo užalošljiv. Ne. Nekaj druge tele, ja. Ne, zakaj? Mogoče si bolj miren, kot, kot sicer, ne vem. Tako da ja, spanc je posledica, ta prav ta nespečnost, da ti si miren, zadovoljen, pa ne moreš spati, ker imaš neko bolezen, nespečnost, to je redko, ne. Ponovati je stres, anksioznost in posledica je nespečnost, ne. Tako, kot si rekel. Ja, in pa si začel kaj? Meditirati, prehrano si si uredil mogoče, si nehal pit kave? Ali? Ja, de, mislim, bolj sem bil pazljiv, a veš, da recimo kave ne piješ tam mene 5-6 ur pred koncem dneva, pred spanjem, ne. Meditirati sem začel na faksu že od tega stresa, pa pa nek odnos moraš razviti do spanja, ne, ti, bolj, se, mi se to ful učimo, koliko je spanc nujen, potreben, ali koliko je to nujno, koliko je grozen, če ne spiš, posledice na možganih in potem to prebereš in potem ne moraš spati, ne, kaj si tako, ne, moji možgani, zdaj, ješ, tako da nek odnos do tega spanja, ki je tak bolj zdrav, ki rečeš, pa se, še enkrat bom spal, se še vsak je, se ne moreš vedeti drugače, ne. Tako da... Tako te muči vsi, a ne? Ja. Včas se te waterboardali, viš kaj ti zdaj naredi, zdaj ti spuščajo zvoke 1000 zajcov, ki jih kolej, da ne moraš spati. No, da, in sleep deprivation in to. Pite, 3 dni rabiš, da umreš. Ja, tako da dejansko pač nekako odnos do tega, da si rečeš, ja. Vem te podatke. A tebi je to normalno, ali kaj? Da ti en spusti ta podatek in ti si, ja, bač. Bač, le, gremo naprej. Ja, 1000 zajcev, 5 dni, ja, seveda, to, ja, dosti njih pride nam urgenco, ki preživijo. Ma, nisem, ja, lej, mislim, ne znam se navezati na te podatke, ne, tako. Mislim, da je 500 zajcev, veš, nekaj. Raj spremenim. tako da ja, spanje, ja. Ok, in pol, pride, in pol še dobiš nekaj najlepšega v življenju, to je hčerka, ja, ki pa ti tudi po mojem ne da spati. O ja, to je, pol, ampak to so pa pol tiste, ki reče se sladke brige, ja, veš. To je noro, tako kot prej imaš otroka, ne veš, da postaja taka, veš, da imaš enega, ki si tako, ki bi hkrati rekel, pust me na mir, tako sem utrujem, pa obožujem te, a veš, tako, oboje v isti sapi, ne, tako da otroke pa, ja, si utrujen, ampak si tako, ne vem, ko sem bil najprej spalno od službe faksa, si polci otečen, pa zaliman, pa tako si, če pa si tako, veš, prej službo, lej, najprej spalno sem, ker me je po noč rabila moja hčerka, pa sem skrbel za ne, pa tako, veš, občutek nekega poslanstva, pa je vsem, je težko, ne, me robe razumeti še vedno, ampak je drugačne. Se pravi, bi lahko rekli, da če ti ne pusti spat, ni pravi zate, razen če je to tvoja hčerka. Mogoče, ja. Ali pa žena. Ali ženo bi ja, rekel, ne, poslušaj ti. Moram se naspati. Ne, ima mene papirje, kaj jih boš podpisala in to se bo zdaj končalo. Ne možeš priti na šit, pa reči, ej, ful se ne naspam, ko moja mi ni dala spanje. Ja, to je mogoče malo tako. Ja. Too much information. Ne, sem lahko bi to izkoristil, da sam priješ nekaj, nek, už kaj nisem, sorry, za mojem otroc, pa to. Ne, ful, pa to furaš 5 let in nimaš otroka, recimo. To, ali pa prideš, ej, fu, nisem mogel spati 500 zajcev, mam. Ste slišali za uno, ja, 500 zajcev. 500 zajcev. Govorili smo že v Afriki, govorili smo že seveda o zdravstvu in zato, ker je tvoja primarna poklicana zdravnik, kljub temu, da si poznan pisatelj, lahko rečemo, s prvencem v resnici. Je bila to knjiga leta 2022, ja, ne, v resnici, tako čestitke še ja, za hvala, to. Hvala. Hčerka posledica ljubezni z ženo, si domišljam, ne? Tako, ja, ki je tudi v knjigi ime Ester. Je to izmišljeno, ker tam si izmišljal si imena? Ne, nje nisem anonimiziral. Aha, ona pa je res, ja, Ester. Njo lahko prepoznate po imenu. Ja. In skupaj sta šla v Afriko. Tudi, ja, ja. Ker zdaj se mi zdi, da mogoče prihaja dobra generacija zdravnikov, ker zdaj, ker je bila ta kriza, tako kot je vojna in dejansko je bilo vojno stanje. Na UKC-ju zunaj smo, kot si zapisal, pili in kadili, ne? Vi ste pa tam bili v prvih bojnih linijah na soški fronti. Da je ta kriza, ker se mi zdi, da so med COVID krizo mladi zdravniki prej dobili priložnost in kar več želi, zato se je rablo, tako ja, jaz še nimam, sam deli ja, se ti zdi, da bo to pripomoglo, da bojo boljši zdravniki zaradi težjih situacij. Kaj, problem je malo, da se je ful ljudi tudi zelo trudili v tem času, ne? Ker to, da ti tam dajo delati kaj, kar nisi še čist pripravljen, čeprav valjda imaš vedno neke nadzorne zdravnike, ampak imaš še vedno 2x več bolnikov, vse je blazno stresno, ne. Eš, ti bi celo raj se uvajal, ne. Ti bi raj, da ti reče, lej, prvič si dežuren, če bo kaj me poklič, danes boš imel malo manj, ker si prvič, pa se poglobi raj v to, ali tako, ne. Ne pa ti slej, sorry, zdaj ta je še zbolel, tle ni enega, boš imel 2 oddelka, ampak sej bo ti kar, a veš, in si tako, okej, okay, ne. In tam, mislim,
ne vem, če je to pustil kakšno dobro posledico. No, mislim, meni recimo se je bilo ful lažje uvesti v intenzivo, ker smo imeli toliko intenzivnih bolnikov, da sta bila več intenzivistov dežurnih, sem imel pač uvajanje dejansko hands-on, ker rabeš, ne, da ti se učiš to intubacijo in to. Tako da to je men, iz tega vidika sem se jaz ful naučil, ker se drugače ne bi. Ne. A si bil že stoti dan tako sam, fuck, ja, tako recimo, če bo kakšen nadzorni poslušal to, bom brez težav. Mi gre zaradi odličnih mentorjev, ki so me naučili. Tako da je, definitivno bilo lažje dobiti izkušnje, ampak je bilo pa hkrati bolj stresno. Uh-huh. In kako ti je bilo, ker si šel takoj po študiju v Afriko in tam pač tudi kar delaš, ne? Drug svet bil, ne. Tis pa tudi, až ne mora delati na isti način, ne. Nisi tam, ok, dajmo mi še en CT tega telesa slika, ne, da vidimo, kaj je. Tam imaš un ultrazvok, imaš, veš, pa rentgen, pa krilo vzameš, ne, pa imaš neke enote, ki so čist druge, ne razumeš unga, tako. Je, mislim, so pa ljudje tudi trpežni, tako, ono, preživijo tako kakšne te parazitoze, tudi možgano, pa to, kar si bi rekel, čau, ne, tle bi klical domov, bi rekel, pridite se posloviti. In to se spomne, ne bolnice, smo jih dali vsa zdravila, ampak to je imela že krče, veš, en z drugim, res ono, grozen. In tako tri dni kasneje tam jedla koruzo, veš, tako mi gledala, sem bil čist paf, ne, tako. Na koncu, a veš, ja, na koncu spoh ne veš čist točno, ne, mislim, da je imela ta kriptokok, ne meningitis, to je en kriptokok, ne, mislim, mikroorganizem, ful, pri nas ga skoraj ne vidimo, ne. Yeah. In mi smo dali pa co terapijo, ampak to je bilo pa mlada, veš, ne vem, stara 25 let. Ona je bila kar nova pol po parih dneh, tako da to, ne vem, aj to, aj imela sam srečo, ampak... Ali pa jih v Evropi prehitro date naprej, no? A ja, da preveč v njih slik. Pa ja, kao, to bo konc, to da krt, ja, in je pol res konc, pa če bi opustil... pa koruza še. Ja. A se ni, mislim, pa lahko pa da ima kakaj boljše imunost na to. Ja, ne vem, so tudi ljudje malo drugačni, no. Ker tudi za malari, vem, da imajo, ne vem, ja, to pa imajo, ja. Podsaharska Afrika je... Generacija za generacijo, ja, to preboleva imunost, in je čisto drugačko, ja, da ti tam dobiš malarijo, ja, veš, da je. Ampak kje si pa bil to? Zambija, ja, tam je ful malarija in to te falciparum, ki je najhujša, ta cerebralna, se reče, možganska malarija, ja, tako da... Smo jedali tablete skos, ne, okay, preventivno že. Malarija pa bije koliko 1,200,000, ja, koliko ljudi. Naj, mislim, malarija, največ, komar je najbolj, ja, v bistvu smrtonosna žival na svetu. Ja. Ok, banalno vprašanje, če komar piče enega za ajcom in pol tebe, lahko dobiš ajc? Ok, hvala. Ker zdaj greš na dopust. Ja, grem na dopust in bo ta komar pičil koga. Ne, ne bo od tega. Nisem nič mislil, sem šalo na stran. Šalo na stran. Ne, sem se vedno zbiral, sem že mi zbirali za te akcije, ki se gre v Afriko. In tudi za akcije, ki se gre v Žurajske place, kjer medicinci, kaj je bil ta Pajzel? Pajzel. A ja, ja, Pajzel, stari, se bo podrl, če še ni. Ne, res, se je, ja, konc ga je. Ja. Ja, konc ga je. To si videl, da imajo dohtori, pa bodoči dohtori, ta lokalna čez, ki si pršil noter in je bila folija že na tleh. Ja, všeč mi je, da to so Bregan misli, da je to lokal. To so študijski prostori. Študijski, ja. Študijski medicine, ja, ki so bili 3-4 na let pretvorjeni v nek hud žurplac. Študirali tam sem jaz tudi svojo ženo bodočo spoznal. V Pajzlu? Pred Pajzlom, ja. Na Pajzel žuru, ampak, ja, še prej noc sete ne moš pogovarjati, ne. Ja, ja. Tako si jaz poznal, ne? Jaz se moram pogovarjati, da mislim, jaz samo z izgledom ne bom to pa, to ujel pa nikogar, tako da... To pa je Ilirc, sta bile dve take stičišče za dohtere, tam ste tudi... Kaj pa ti gruntaš, kjer si... Na, ja, dejansko, in bom, no, bom zavrl te spomine. Jaz imam tudi neprijetne spomine na Pajzle. Ampak dejmo iti naprej, ne? Dejmo iti z našim Davidom naprej. Se mi zdi, da ta tvoja knjiga tako na pol priročnik, na pol, na pol zabavne zgodbe, ali pa tudi ne, ne? Vsekakor ti dajo vsaj en razmislek in v pogled v doživljanje mladega zdravnika vse situacije, ki je bila. In prav to, da tam v Afriki se mi zdi, da so vas, da dejansko vas bolj spoštujejo, ne? Zdaj, ker so bolezni, večkrat se soče z njimi, zdaj, ker je manj bi rekel preventive, ne? Uh-huh. In pol so večkrat sočeni s posledicami, yeah, in pol, ko prije zdravnik in to pozdravi, ok, in vidijo vzrok posledico, pri nas pa kar dosti naredimo že na preventivi in nimaš toliko stika, ker tudi če kdo bolan, je tam, se ga pozdravim prije ven in nimaš tega, aha, zdravniki so to naredili. Ne vem, kako to, ti doživljaš, ampak se mi zdi, da vas še premalo... Še najbolj to, kar smo govorili o cepljenju, ne? Ker tam te bolezni, ki so tudi le čisi izginile, še vidijo in iz tega vidika tudi vidijo, kaj se zgodi pol, no? In je pa to, kar si mogoče rekel, ja, da bolj vidijo, kaj se dogaja, tudi zato, ker tle, ker smo mi bili v Zambiji,
ni bilo nege bolnikov. V smislu, medicinska sestra je bila ena za cel to, pač ono, hala je bila taka in ona je dala zdravila, ampak ti, vsak bolnik je mogel imeti zraven enega. Tam zraven je sedel, ne, mož, oče, sin, ja, in on je previl ga, če je rabil, ga je, mu je uprav oblek, ga je pokril in on je dobesedno pol skozi spremljal tudi, da zdravnik pride, da terapijo, da uno pogleda, je človek boljši, ne, in imaš bolj to, se hvala Bogu, prinesni tega, se tudi ne moreš iz službe ti za dva tedna v bolanco, da zmeri, ko bo šel, ne vem, dedi tudi v bolanco, ne. Je pa to zihar pol boljše predstava o tem, kaj se dogaja. Ker to je tudi skovi, da me teži na obiske hoditi, kdaj ne dobiš na telefon zdravnika, mi se ful trudimo na infekcijski, da imaš informacije svojcev, da to ful deluje, ker to je ključno, ne, kaj kliče sin, brat, kdorkoli, da, da imaš ti čas, pa da mu razložiš, kaj se dogaja, da on razume, ne, da, ker, a veš, včasih pride človek tudi slabši iz bolence, ne, zboli ata doma, je riht v sebe, ne, zdaj ima pljučnico, obleži, ne, se ne zrehabilitira, ne, bo rabil pomoč na domu, bo rabil DSO, in potem kdaj take komentarje, neko, aj pride, ne šel v bolenco, je pa je lahko skrbel, a veš, ni to naredila bolenca, ne, to je naredila bolezen, tako da je, tle mislim, komunikacija je alfa in omega medicine, ne. Pa ti imaš občutek, da te pacijenti cenijo, ali si tako pol, še zmeri ne štekaš? Velika večina, tako ne bi si, če bi bilo samo komentarje na spletnih medijih, bi si mislil, da vsi sam pride v ambulanto, pluvajo na nas, a veš, velika večina je blazno spoštljivih, blazno hvaležnih ljudi, seveda, če si tečen do njega, kot kjerkola, ne, tudi če je trgovc do tebe aroganten tečen, boš ti nazaj tečen, ne, ampak če ti znaš obnašati do bolnikov, če se ti normalno vedeš, je ful lep odnos ponovat. Ne? So pa ljudje tudi različni kot posod. Ja. Ja, ker jaz moram reči, da nisem imel res nobene slabe izkušnje. In tudi, če je, probaš razumeti, zakaj je, ali pa mogoče, ali si ti bil kriv za to. Ampak se mi zdi, da z lepim odnosom pol dobiš tudi točen lepo to, nazaj. Točno to je. Problem to, veš, ko si kdaj tudi v zdravstvu ne prespan ful, ne, veš, ti si tam 23, 24 ur, 28 ur, pa pride en, pa je, se hoče ful pogovarjati, pa to in si lahko nazaj, dajš, tako ko si rekel, te un bolj odreže, pa to pa gre, pa si ti rečeš, kva sem jaz naredil, ne, nač, sam un je toliko že zdelan, ne. In to je problem tudi prebremenjenosti, ne, da te na odnosih trpi, ampak ja, tačno to, pač odnos, če je tvoj odnos spoštljiv, v veliki večini boš dobil pač tudi nazaj spoštljivo vedenje. Ne. Se strinjaš? Definitivno. To mi je všeč. Ne, videl sem edino razliko med tem, ko sem bil otrok ali pa polko rata še enkrat ponoleten, da si mal na prioritetni listi niže. da otroci so vseeno, ok, otrok je, ja, dejmo otrok, to. Ja, pa tudi se razume, tako ko so mamice z otroci, se ve, da otrok ne more čakati in tako vidim, da imajo zdravniki ponovadi mal empatije, pa ponovadi te mamice jih prej poberejo noter, sem zato, da reše, da gre otrok domov, ker drugače to začne civiltem. Težka pediatrija ima tudi ful ločeno trakt čist kot odrasli in imajo tudi urgence drugače organizirane in ja, mislim, seveda, vsi smo tako mal, ko prijedo otroka, veš, defenzivni se mi zdi, protektivni do njih, no, tako. Plus, to je pa meni bilo vedno najbolj, najtežje pa moje biti zares, kaj greš v pediatrične vode, ja, ko vidiš to. Jaz sem rekel, jaz lahko otroke zdrava, ampak ne hudoba v njih otroka, veš, tako te angine, take fora, ne. Ampak jih dobiš na infekcijsko, ne? Ne, to mi imamo na infekcijsko je pediatrično, ampak so delajo drugi zdravniki, delajo pediatri infektologi, tako da 18 plus imamo mi. Se bojimo otrok. Razumem. In o počutju delaš zdaj tudi o vsej anksioznosti in to, ok, svoj družbeni profil, pa knjiga, tudi ena najbrž terapija zate, pol pa še podcast, ne, si podcaster v umetnosti lenarjenja. Tako. En prva sobota v mestu. Prva sobota koliko v mestu. Koliko siren od gasilcov. To, a veš, una sirena, ko testirajo. Air Raid, ne, to je to naznani moja nova epizoda, ne, tako da prva, začel sem ful, tako, se ne vem, koliko video objavljata, no, ampak začel sem tako dvakrat, trikrat na mesec, vse, a ješ, uno, vse mogoče dober za začetek, ne. Zdaj pa, lej, nimam toliko časa, čeprav me ful veselito in enkrat na mesec. Se to je, mislim, se mi zdi čisto zdravo, ja. Če boš dvakrat delal, boš rekel, le tega dohtere, kaj ima časa. Ja, ne, tako da enkrat na mesec, za enkrat mi še ratel, no, tako nisem še spustil. Me pa ful veseli to, tako se mi zdi en dober medij za take malo daljše pogovore, ker, a ješ tako, vse Instagram super, pa imam dometa še večka na podcastu, sam ti, znaš, daš gor pa to, pa nekaj časa pa pol zgine, pa noben se ne spomne, tle imaš pa ti se znam in lahko dorko klikne, lej, ta je pa o, ne, meditaciji, da grem to poslušati, ne, in ne, neka zapuščina na nek način, in to mi je tudi pri knjigi dobro, a veš, knjigo, zato sem tudi dve let rabil, da sem jo spoliral. Ker to gre enkrat ven, a veš, ni tisk objava, pa pol, brišeš objavo, pa karkoli. To je zdaj, jaz lahko še 10 knjig napišem, ta bo vedno moja prva, ne.
In vedno je, veš, tako da... Pa ostane, ne? Mislim, ja, če je pol slabo, je. Ostane slabo. Ja, tako je. Ne bo se zboljšala z leti. Tako je. Ja, kvečemo bomo sam še bolj kritični. Si še vedno specializiraš ali si zdaj že za, še vedno? Specializiram, ja. Še koliko časa? Jaz imam nekje 2-24, imam izpitno. Tako da še malo več kot en let. Se pravi, ne moreš še mentorirati mlajših ali mi že kakšnim? Ne, mislim, imaš, da je vaje študente, da imaš lahko, ne, tudi to, to ni problem, ampak ne, nisi pa ti nadzorni, vedno imaš ti enega specialista nekje, ki te malo nadzoruje. Ne. Pa se potrudiš, ker slišal sem že več študentov, da je na teh vajah ali pa odnos starejših zdravnikov, da je tako zelo... Ja. Jaz se ful trudam, je, ful različne vaje so, ker dejansko, až to, ko sem prej rekel, ti, ko imaš študente, nisi razbremenjen, Yeah. drugega dela. In je pol, samo dodatno še. In pol da kdo reče, tako, vse vam jaz kar podpišem, pejte vi doma, ampak oni se tako, jaz bi, ja, veš, da mi je kaj naučne. Tako da študenti so ful hvaležni, jaz drugače rad delam študenti in spoh to, ko so toliko hvaležni, ko si tako, daj pet mana, bo to probala, bo uno, a vidi, ne, boš probal to, boš, take kakšne posege, až daš urinski kateter, pa to, to so pol celi veseli, pa... To, hvala, z razliko od bolnikov. Ja. Zakaj to boli? Drugač. Bolnik, ki ima retenco, ki ne more na WC, si predstavljate, ful ti šip. Ta, ki mu daš kateter, on vid zvezde od sreča. Res, veš, to je ful. Kar, sprosti se. Kar to, veš, ono, kar te ful tiši na voda, pa ima kakšno prosto, to, veš, mu zapre, to boli, k satan. Si predstavljaš, da če si na enem avtobusu, pa ni WC, pa držiš, koliko je to grozna bolečina. Ne? In tu tist, recimo, on ne more spustiti. Pa lahko prije študen, kdorkoli lahko prije, sem da da ono celko not, pa... Ampak ne moreš, ne popusti nikakor, ne, ne bo. Nekaj kapljice grejo ven in... Ali ti lahko danes, ki me hor poče, ne? Ja, mislim, lahko, pol sicer, po moje, tudi malo se, veš, po teh kapljicah lih to gre ven, da ti njih ne poče, ne piješ in tak dač, ne, kaj se... Tak, malo, ja, in pol gre, daš ti ta kateter in to... so ful, da bolečina, so hvaležni, ful. Ne vem, jaz sem si vedno predstavljal, da je zlo, ampak ni, mislim, tako tudi daš gel, ki je lidokain, ne, ki ti omrtvič, tako da... A, ti omrtvič? Ja, ja, ja. Kaj nisi mislim, prej povedal? Ne vem, kje si... Zdaj razumem te posnetke na internetu, kje si ljudje svašta tlačajo. Če v moderni medicini, če lahko vzameš, bolečino jo vedno vzameš, ne, to je en anesteziolog, ki je rekel na predavanju, ki smo ga imeli v protibolečinski zdravljenju, katero bolečino je najlažje potrpeti? Bolečino drugega. Tako da to, to mora zdravnik vedeti. So kdaj tako, dajte malo stisnuti, gospod. Mislim, ne, daj, če mu lahko daš še injekcijo, kako stisnu, ne? Če vzameš bolečino, kadar lahko in tudi tle, ne, namažeš tisto lepo gel, tako na debelo tisto celko in vse, ne. Fajn, všeč mi je s tem entuzijazmom pripoveduješ o teh stvareh. Pa te, ki so pol na vajah, to recimo pacijenti morajo podpisati, da dovolijo, ne, ni tako? Ja, mislim, ob sprejemu bolenco imaš nek formular, kjer piše tudi, strinjam se z pač študenti na vajah, seveda pa zmeri, ki bo pa nek poseg, ti bo pa še rekel dodatno, ne, recimo bo rekel. Ma, meni so dali, jaz to vedno obkrožen. Ja, se je lepo, le, ja, še nekaj se možno učita, ne, tudi. Pa ja, pa fajn je tam na dermatovenerološki, veš, ko spoznavaš te mlade punce, pa tukaj, A tam si velik na dermatovenerološki? Ne. Okay. Sploh ne vem, zakaj se znam prav reči. ta drugi del je kar ključen. David, kakšni so plani za naprej izven karijere zdravnika, ker mislim, da to bo želel naprej, da si zdaj s to krizo, da si vzljubil in si dubil zagon in... Lej, ne vem, jaz rad delam kot zdravnik, res rad. Upam, da bo malo bolj znosno zdaj pač na sistem tudi ratu, a veš se, če bo ratu znosen za nas, bo boljš tudi za bolnike. Ne? Tako da to, ful bi rad napisal še kakšno knjigo. Kaj, v rdeči coni? Ja, mogoče, ne. Ja, ena bo zdaj najbrž še malo podobna tej, no. Kot dvojka, mogoče, no. Dvojka, tako je. Ja. Ampak imam toliko idej, ško, sam čas, ne, čas. Bo, to mi je velik plus. Pa pa ne vem, a veš, tudi, če bi me lani vprašal, kam bom šel, jaz ne bi nikoli rekel, se bo podcast, pa bo knjiga, pa knjiga leta, pa mislim, ne, malo tako gre po svoje tudi pa. Se prilagajam. Kaj pa žena pravi na to? Ja, predvsem, da sem zelo malo doma, ne, v vsem tem, tako da to pazim zdaj, tudi malo cancelam stvari, ki, a veš, pa sem tako 3-4 popodneve, sem, ne vidim ta male recimo, ne, pa sem enkrat sem dežuren, enkrat sem tlepo, tako snemam, kaj, tako da me ful podpira in sem ful, res sem srečen, da jo imam in da tako stoji ob men, res in tudi te knjige vse ne bilo brez take podpore in družina je zakon, pred vedno, ne, ampak, Je, tako nekako, ko te začnejo vabiti poslušati, ko si razviješ neko tudi kariero, a veš pa v osnovi že imaš šiht, ko si 50 ur na teden v službi, moraš paziti, da ne pozabiš nekaj. Ne? In men
ful pomeni, da so s čerko toliko povezana, da, da so veliko skupaj v resnici, a veš, da brez težav sem jaz z njo po noč, zvečer ni, a veš, ono, ki je mama, sva ful, tako. In to mi je pa mogoče celo ja, glaven cilj za naprej, da ohranim mojo Tamaro na tak način. Da. Pa da ne pozabiš nase. To je pa tudi nekaj vmes. Je neč? Neči smo rekli o igrcah, pa ja. Kleklanju, pa ja. Baronju figuric, ki si bil druga mehen. Sezona. To, kleklanje pa, si zapomnil iz pa knjige. Pa viski, vse, vse to. Ampak lej, mogoče bo pa David Zupančič dve, ko bo knjiga dve in bo spet v Femičih dve. Ko bo spet Femič takrat, zdaj me bo, zdaj bo pozabil. Mislim, viski bomo, viski bomo spili še, no. Lej, ko si enkrat Femič, ni poti nazaj. Oh, ljudje te ne pozabijo. To. Hvala za to, kar delaš in ostani tako v redu kot si. Oziroma, trudi se naprej, da boš vsaj toliko v redu kot si. Bom obljubam, hvala. Hvala, ki spršil. Femiči, barara. Si bili, barara. Femiči, dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni.